Torej, naj se najprej predstavim. Moje ime je Črt Poglajen in sem direktor Inštituta za študije prekarijata, enega od treh soorganizatorjev današnjega dogodka. Ključna soorganizatorja sta v bistvu Mariborska, se pravi Kibla, in pa pekarna Magdalenske mreže in njena direktorca Urška. A sem prav povedal? Okay. Torej, v prvem delu bi se samo za trenutek zadržal pri opredelitvi pojma prekarnost. Se pravi, ko govorimo o prekarnosti, ponavadi govorimo o pravnem vidiku, pravnem aspektu. In ločimo dve opredelitvi, in sicer minimalistično pa širše razumevanje. Minimalistično zajema v principu SP-je oziroma samostojne podjetnike in pa ljudi, ki delajo, delavce, ki delajo prek civilnih pogodb. Širše razumevanje pa sem pridodaja še agencijske delavce, delavce za določen čas in pa delavce za skrajšan delovni čas. To je pravna formulacija pojma. Bi pa jaz le opozoril še na mnenje treh strokovnjakov, in sicer na mnenje gospoda Čeferina, na mnenje gospoda Štrukla in na mnenje gospe Marčele, ki vsi tri opozarjajo, da se prekarnost počasi spušča tudi v zaposlitve za nedoločen čas. Če hočemo to izjavo razumeti v kontekstu, potem moramo pogledati skozi družboslovni oziroma sociološki aspekt. Se pravi, kaj je prekarno delo? Prekarno delo je stresno in negotovo delo, neredno plačano in plačano slabo predvsem, brez socialne zaščite. Se pravi, prekarc gre zelo redko na bolniško, zaradi tega so bolenja ponovadi hujša. Kadar gre na bolniško, je že res orang bolan. O tem smo se pogovarjali z gospo metodo Todič Fikfak. Torej, pa še ena zelo pomembna komponenta prekarnosti je, se pravi, prekarec živi za trenutek, nima neke poklicne identitete in je vedno v točki nič, ker je zaposlen 3 mesece na enem področju, 3 mesece na drugem, 3 mesece na tretjem. Zato ima temu primerno plačo in odnos ljudi do njega je tudi temu primeren. Na tem mestu bi rad opozoril na ločevanje dveh pojmov, in sicer svobodnjaštva in pa prekarnosti. Mnogo ljudi, jaz sem poslušal visoke predstavnike obrti pri nas, meče oboje v isti koš. To je približno tako, kot da bi mešali jabolka in hruške. Namreč, so določene usporednice med statusoma, so pa tudi bistvene razlike. Svobodnjak, človek rata, kakor sama beseda, pove po lastni izbiri in tudi svobodnjaštvo konča po lastni izbiri. Če se človek, ko dobi otroka, odloči, da se bo redno zaposlil, se bo redno zaposlil. Ker ima poklicno identiteto, bo sorazmerno lahko najde službo. Prekarc na drugi strani ima samo dve možnosti. Prva možnost je, da dela prekarno, druga možnost je pa, da ne dela in da je brezposelna. Zakaj je v bistvu ta trenutek ključen za pogovor in razmislek o prekarnosti? Zato, ker se naša vlada v bistvu odloča med dvema konceptoma, minimalističnim in širšim. Pomembno pa je, za kjer koncept se bo odločila, zaradi tega, ker to neposredno pove, kdo bo dobil pomoč. Če se bo odločila za širši pogled oziroma definicijo razumevanja prekarnosti, potem bo pomagala 370 tisoč ljudem, če se bo za ožjega, potem 120 tisoč ljudem. Se pravi, 250 tisoč ljudi, Slovenk in Slovencev, je tukaj pod vprašanjem. Tako, to je kratek uvod oziroma beseda o prekarnosti, zdaj pa o današnjem srečanju. Današnja okrogla miza je sestavljena iz treh delov in sicer prvi del bo vodila kolegica Urška in sicer pogovor z prekarci in z ljudmi, ki
prekarce v prvi liniji zastopajo oziroma zagovarjajo. Drugi del bom vodil jaz in sicer strokovnjaki bomo nadaljevali v bistvu, kjer bodo sogovorniki tema, dokodar jo bojo pripeljali. Tretji del bo pa odprt, bo pa diskurs in predvsem dvosmerna komunikacija. Lahko boste zastavljali vprašanja, komentarje in razvili eno dinamiko in flow. Tako, to je z moje strani to. Urška, prosim. Pozdravljeni in pozdravljeni. Kot rečeno, kot je Črt že napovedal, sedaj sledi prvi del okrogle mize, se pravi s tistimi, ki spremljajo prekarce in jih podpirajo in pa z prekarkami. Kot vidite, nas je večina tukaj ženske, delno tudi zaradi tega, ker v tem, če se malo obrnemo na statistiko, v katero sicer redko kdaj verjamemo dejansko, je prekark med nami več kot prekarcev. Bi pa kar začela z predstavitvijo gost in gostov in sicer ob meni sedi Barbara Polajner, samo zaposlena v kulturi, je pedagoginja, performerka in producentka, potem Karina Lic, ki je poklicna voznica, je tudi sekretarka sindikata poklicnih voznikov, potem magistra Marija Mojca Pungerčar, samo zaposlena v kulturi, vodja in urednica novičnika za samoposlene v kulturi, potem Kristina Božič, novinarka Večera, zaposlena za določen čas enega leta in pa Goran Lukič iz Delavske svetovalnice. Najlepša hvala, da ste se vse odzvale. Zdaj, pogovor je nekako strukturiran, bomo se posameznih tem lotili in poskušali prikazati čim bolj celostno podobo delno življenja prekark in prekarcev, delno tudi tega s kakšnimi težavami, ovirami in pa razmišljanji se leti srečuje. Pa bi morda najprej se obrnila na te, Karina, in sicer poklicni vozniki in voznice so marsikateremu izmed nas morda skupina ljudi, s katerimi ne pridemo tako zelo pogosto v stik in posledično tudi predvsem malo vemo, na kak način živite, s kakšnimi razmerami se srečujete. Pa me zanima, če lahko nam malo pojasniš v bistvu v kakšnih oblikah dejansko delovnih razmeri poklicne voznice in vozniki ste, pa kaj so morda specifike vašega poklica? Ja, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Zdaj, o poklicu voznika bi človek lahko govoril en teden, pa vam ne bi z njo zmogel vsega povedati. Ogromno je tukaj stvari. Če vam sam povem, da me je včeraj klical voznik, Makedonec, ki je prišel sem k nam se zaposliti preko vize in so mu dali podpisati dve pogodbi in jih je človek podpisal, ker ne zna slovensko. In je zdaj šel domov in so mu doma te pogodbe prevedli. Ena je pogodba o delu za določen čas, ta drugo je pa pogodba, na kateri se on strinja, da mu prva dva meseca ne pripada nobeno plačilo in da če pred tremi meseci odkloni delo, bo ne vem koliko moral plačati odškodnine in kazni in seveda zgubi vizo in vse pravice, ki jih je pridobil z delovnim dovoljenjem, ker je delovno dovoljenje in viza in vse skupaj vezano na prevoznika, ki ga je zaposlil. Mislim, ko takšno stvar čuješ, ne veš, a bi te razneslo od jeze, ali bi šel nekoga stočiti, a bi šel pred parlament se dret, ker ne moreš razumeti, da lahko živiš v eni državi, ker se lahko ene take stvari dogajajo. Mi smo, ne vem, v 21. stoletju država, ki bi naj bila na nekem nivoju, ko poslušaš te naše politike, se trkajo po prsih in sije v luči žarometov, kako nam gre vse krasno, kako so zdaj oni našo Slovenijo, ne vem kam, spravili so jo v pogrom. Te stvari se, jaz mislim, da tudi v stari Jugoslaviji niso dogajale, vsaj ne na tak način. Ko mi prinašajo vozniki dokumente, ki jih dobijo na podjetjih, ko mi prinašajo dokazila, da so jim trgali od plače za vsako poškodbo na vozilo, vozilo je delovno sredstvo. Z delovnim sredstvom človek dela. Delovno sredstvo se kvari, delovno sredstvo se lahko poškoduje.
Eno je, če si ti malomaren, drugo je, če si ti namenoma želiš neko sabotažo narediti in tretje je, če delaš in se potom dela nekaj zgodi. Tovornjaki so veliki, ogromni, treba je včasih skozi neverjetno oske ulice, če bi vam slike pokazala, kje vse se vozniki vozijo, bi rekli, to je nemogoče, tovornjak ja ne gre skozi. Zapelješ čez robnik, se guma štrfa. Včasih butneš vogal na kamionu, butneš stopnico in te stvari potem prevozniki, ki imajo vozila, ki jih morajo imeti zavarovana, računajo svojim voznikom. 100 evrov tu, 150 evrov tam, 200 evrov je to vredno. Na tak način, ljudje moji, na tak način ne moramo delati. Najlepša hvala, jaz samo še opozarjam, da tukaj Simon nas zvokovno opozarja, da ne bomo predolgi, da je zelo nežen zvokec, da budimo pozorni. Ne bi preveč beseda dajati, ker me nam to vstopi. Ne, se super, hvala. Zdaj, Kristina, ti si z drugega področja, si novinarka, ampak kot sem rekla v uvodoma, si ti sama zaposlena za določen čas za eno leto, pa zaposlitve za določen čas, zaposlitve preko študentskih napotnic, zaposlitve preko SP-jev. Nekako nam je to znano iz novinarstva in se zdi, da je novinarstvo v bistvu dan danes en sam prekarjat. Ja, mogoče tudi, mislim, za začetek, no, to, da sem trenutno zaposlena oziroma imam pogodbo o zaposlitvi, je na nek način mnogo bolj gotovo, kot je bilo prej skorda desetletje. Ko sem delala kot prekarka prek avtorskih pogodb v Dnevniku. Tako da, zdaj, sicer, da je novinarstvo en sam prekarjat, je mogoče mal pretirano. Ravno prej sem govorila tudi z Istokom Jurančičem. On pravi, da po ocenah pač sindikata novinarjev Slovenije je okrog 30% prekarnih zaposlitev, ampak tudi nekako ne, ko smo se pogovarjali že prej, ker razmišljamo v bistvu, kaj je tisto, kar pravzaprav prekarstvo prinaša v novinarstvo, pa mislim, da je mogoče, ne vem, kultura je podoben prostor delovanja, kjer svoboda in avtonomnost posameznega delavca, ne, je nekako zelo slavljena. Zdaj, absolutno se mi zdi, da to bi bilo, da moralo biti nekaj, kar je spoštovano, ne, pri vsakem poklicu in pri vsakem delu, ampak novinari tako, pač to radi govorimo in se radi trkamo po prsih in rečemo, mi smo pa svobodni, ne, tudi če smo SP, tudi če smo prekarci. In jaz, absolutno se je treba pogovarjati o našem stanju oziroma kaj to stanje počne širši družbi in novinarstvu, ampak mislim, da pa v veliki meri odraža to tudi delovne razmere redno zaposlenih novinarjev, če je lahko v takem kontekstu potem argument to, a, mi smo pa svobodnjaki in imamo več svobode. Ne? Konc koncev vsak novinar redno ali pa neredno zaposlen oziroma pač prekarc bi moral imeti to svobodo. Konc koncev gotovost zaposlitve ti tudi daje svobodo in občutek možnosti, da lahko konc koncev poveš tisto, kar je res, kar mogoče ni vedno všečno, ampak je pa nujno potrebno slišati. Tako da, pa odstopam minute naprej. Hvala, Kristina. Si ravno navidila tako fajn povezavo za kulturo, tako da bi vas, gospod Kukarčar, vprašala, omenila si tudi uvodoma, spravi, da ste vodila inženica novičnika za samoposlene v kulturi, ki bistvo informira in tudi podporo samo za poslene v kulturi, izvajate pa tudi davčno statusne delavnice za nje, ker že samo po sebi kar veliko pove o tem, s čim se samo za poslene v kulturi srečujejo. Pa me zanima, ker vi spremljate zelo blizu samozaposlenih. Zanima, če lahko nekako poveste, od katerega leta dalje se ta trend samozaposlenih v kulturi pojavlja oziroma se povečuje, pa še bi to naprimer povezovali, gre bolj za specifiko dela ali gre bolj za pač sistemsko, politično, ekonomske dela? Ja, kultura in samozaposlenost sta v bistvu pojma, ki sta zelo povezana. Še posebej umetnost in samozaposlenost ali pa recimo umetnost in svobodni poklic.
V bistvu je, včasih rečem, da je pravzaprav umetnik, še posebej likovni vizualni umetnik, na nek način predhodnik avantgarda današnjih samozaposlenih v kulturi. Ker tudi status samozaposlenega se je začel pravzaprav kot nek odziv za države, tedanje Jugoslavije, za reševanje pogojev dela za umetnike. In se s časom razširil še na podporne poklice v kulturi, seveda usporedno so tekle tudi oblike svobodnega poklica v drugih poklicih, ampak globalne spremembe na trgu dela so pa pač povzročile, da je samozaposlenost, prekarnost, postaja prevladujoč način zaposlenosti. Tako da v kulturi imamo s tem ogromno izkušenj, recimo veliko ljudi gre v samozaposlenosti, od prve pride celo do upokojitve, ne da bi bili kdaj sploh redno zaposleni. Kar se pa številk tiče, je pa tako, da se zadnja leta v kulturi tudi povečujejo samozaposleni, vendar se te povečava kaže bolj na številu tistih, ki so upravičeni do subvencioniranih prispevkov za socialno varnost. Medtem, ko se pa število registriranih kulturnikov s tem statusom pa nekje od leta 2008 zmanjšuje. Mislim, statistike so še kar zanimive, ne, glede kulture, zdaj, če bo kakšen interes ali pa kakšno vprašanje, lahko še kaj več o tem. Naj povem, da je bila prav lani dokončana ena raziskava, analiza o samozaposlenih v kulturi, ki kaže neke novejše rezultate oziroma neka novejša dognanja. Žal niso nič spodbudna, ker v primerjavi tudi s prejšnjimi analizami kaže, da se kriza na področju kulture še poglablja. Najlepša hvala. Goran, prej črto menil, da trenutno se debatira, ali so agencijski delavci tudi prekarni delavci. Vi delavski svetovalnici oziroma prej svetovalnici za migrante ste zadnji čas zelo, zelo aktivni na področju boja z agencijami za zaposlovanje. Pa me zanima, če ti lahko poveš, od kdaj naprej lahko spremljamo ta porast agencijskega dela, pa kaj so vzroki za to. Pa naprimer, kaj je specifika agencijskega dela, če morda kdo izmed nas tega natančno ne ve. Vse to v dveh minutah. Okay. Zdaj, prvo mogoče eno pravica do popravka. Prekarnost ni pravni pojem. Noben zakon v Sloveniji nima besede prekarnost. In druga stvar, ko je izhajajoč iz tega, dosti krat, to je moje osebno mnenje, imam občutek, da smo preveč sociološko obsedeni s pojmom prekarnost in premalo upravljamo pravne metode, možnosti in odgovornosti za boj proti prekarnosti. In tudi prevečkrat je te neke defetistične obsedenosti z prekarnostjo. Recimo, Karina, oba vemo, recimo ta pogodba, ko jo ti govoriš, je nična. Ampak ta oseba mora iti seveda v postopek in seveda naj gre. Če tega ne uporabiš, potem bo prišel drug delodajalec, ki bo to naredil isto, zaradi tega, ker prva oseba tega ne bo uporabila. Tako da, jaz bi si res želel manj tega defetizma pa spoznavanja, da je to nekaj kao normalnega in več tega, da obstaja zakonodaja, ki se jo mora uporabljati. Ker če se jo ne uporablja, strani delavca se bo pač uporabljala na način zlorabljanja strani delodajalca. In to se isto dogaja pri agencijskem delu, če zdaj preskočimo. Agencijsko delo je v bistvu pravno gledano, ja, je pravno gledano, v bistvu način uporabe, posredovanja delovne sile, ja, grdo rečeno, uporabniku. Zakaj se uporablja agencijsko delo, saj pravno gledano, oziroma sploh ne pravno gledano, poslovno gledano, če se pogovarja s kakšnimi večjimi firmami, zaradi tega, če se kakšno večje naročilo pač uporabi, da kar naenkrat rabi nočno smeno kot revoz, kao in natlačijo pač agencijske delavce. Zakaj se pa realno uporablja, se pa zaradi tega, ker agencijsko delo je storitev in spremeni v bistvu delodajalca v uporabnika storitve in delodajalec več nima direktno zaposlenega, ampak ima v bistvu storitev, ki jo plača preko računovodskega servisa, ki je bodisi njegov, bodisi outsourcen. Nihče več ni varen pred outsourcenjem. Tudi tisti kadroviki, ki govorijo, da treba uporabljati agencijske delavce, bodo tudi oni agencijski delavci s časoma. Tako da tukaj mislim, da je treba naliti čistega vina, agencijsko delo se uporablja zato, da se beži iz delovne zakonodaje.
Torej, zato je vse več agencijskega dela, ker stroškovno je dražje. Ti imaš v bistvu na enaki liniji plačan agencijskega dela z pravnega vedika, ki mora biti enako plačane z enakimi prejemki, enakimi kao pravicami, to piše v zakonu. Ampak pa je še zraven provizija. In stroškovno se takšnemu uporabniku, slash delodajalcu, v bistvu to kao ne splača, ampak v bistvu se on hoče losati odgovornosti. Konkreten primer, recimo vsi vemo Luko Koper, 31 izvajalcev pesničkih storitev, če omeniš PR za Luko Koper, da so to agencije, mu bo lasje skočil po konci in te bo popravo, ne, mi imamo 31 izvajalcev pesničkih storitev, ki zagotavljajo storitve. Če bi v bistvu šlo to za agencije, bi bila Luko Koper subsidijarno odgovorna, torej odgovorna za vse neplačane prejemke, ki izhajajo v bistvu iz teh delavcev, ki delajo pri teh IPS-ih. Kaj bi se zgodilo, je seveda bilo kako prekao, potem rekla, jo, vete, groza, ampak to je pravo. Stvar je v tem, da nekdo mora se s tem ukvarjati. In mi smo začeli v bistvu ravno s tem, da bi v bistvu prenesli v primeru kršitve delovne socialne, kakršnekoli zakonodaje teh delavcev, ki so pri agencijah, umaknemo agencijo in direktno zaposlimo te delavce pri uporabniku in naj ta uporabnik postane tist, kar je ves čas, delodajalec. In to je tista stvar v bistvu, ki je pomembna. Naj se pravo uporablja, ne pa da se od njega odmika in se v bistvu potem sociološko analizira prekernost. Super, da si omenil zakonodajo, pa potem bomo se še vrnili. Barbara, si samo zaposlena v kulturi, kot rečeno si producentka, performerka, pedagoginja, širok nabor znanj. Ali si prekarka ali svobodnjakinja? Hvala za vprašanje. To tudi se jaz zadnji čas v bistvu spraševala, ne, glede na razlikovanje teh dveh puno definicij. Na neki točki sem razmišljala, da to je morda pa sem svobodnjakinja, ne, preč se konec koncev. Na faktu sem enkrat trochu mislila, jaz si pa želim biti samo zaposlena v kulturi, ker bi se vedela, kaj to pomeni. Ampak konec koncev se potem sprašujejo, kaj pomeni ta svoboda, kaj, ali je ta svoboda res svoboda, kaj je v bistvu, pa je celo to, no, mislim, zakaj se pa bodi dejansko dobila oziroma zaposlitev za ta status, se zgodilo zato, ker ni bilo drugih možnosti zaposlitev raznih preko avtorske pogodbe in je bil na koncu tudi samo najbolj pogoden način zaposlitve. Z tega vidika bi zdaj tukaj rekla, da nisem svobodnjakinja, ampak sigurno sem pa imela v preteklosti neko romantično idejo, kaj bi nam to pomenilo, ker nisem vedela, o kaj se tudi spuščamo oziroma kaj se tako pomeni. Še na podvprašanje. Ali ta prekarna oblika dela se ti zdi, da pri naprimer samo zaposlenih kulturi tvoji generaciji pomeni tudi, da to vpliva na druga področja življenja? Meni je sicer težko govoriti zdaj za celotno generacijo, ker se mi zdi, da konec koncev, če ne tako živimo v toliko individualistični družbi, da je težko zastopati interese, oziroma govoriti pač za druge, ki imamo vsak svoj način življenja, nekateri imajo že družine, ja še nimam. Ampak zagotovo ja, vpliva, če ne drugo, mislim na vsaj, mislim na mnogo drugih področij življenja, od, kot rečeno, stvarjanja, oziroma ali spod vzdrževanja družine, ali spod imaš, mislim, do dopustov, porodniške, vsega tega, porodniške. Gospod Pogrčar, kaj pa je vaše mnenje, oziroma ali imate kakšne konkretnejše informacije, ali je več samo zaposlenimi res tisti, ki so prekarni, ali jih je več dan danes kljub vsemu svobodnjakov? In ali je ta razlika za vas pomembna? To bi jaz povezala z razlikovanjem med poklici, ker v kulturi je zelo veliko različnih poklicov, od katerih imajo vsi tudi zelo različne pogoje dela. Recimo prekarno delo je tisto, ki si mogoče želi biti spremenjeno vredno zaposlitev. In ljudje, ki se ukvarjajo z poklici, kot so recimo prevajanje ali pa oblikovanje ali pa recimo producentstvo, neke oblike bolj podpornega značaja, lahko delujejo bolj redno, neodvisno od, ne v tako zelo tesni povezavi z vsebino nekega projekta in lahko dobivajo rednejše naročila, kot na primer umetniki, katerih storitev, ne, če temu rečem, je pa visoko
personificirana in unikatna. Naprimer, slikar ali kipar je običajno najet ali pa naročen za en umetniški izdelek ali pa eno razstavo in ta storitev mora biti unikatna in neponovljiva. Ne? Zaradi tega govorimo pri teh poklicih, ki so umetniškega značaja, o svobodnjakih, med tem, ko tisti drugi bolj podpornega značaja v kulturi so pa prekerni poklici. Ne? Zanimivo je pa to, da negativni učinki prekernosti veliko močneje zadevajo svobodnjake kot pa prekerce v kulturi. Prav zaradi tega, ker tako imenovani prekerci lažje pridejo do naročil, ki so podobna rednemu delovnemu razmerju kot pa umetniki. Ali to vpliva zelo na kakovost dela novinarja? Veliko krat se namreč na novinarji pritožujemo, veliko krat pa hkrati tudi pozabimo na to, v kakšnih razmerah dela. Ja, jaz mogoče niti ne bi to govorila o kakovosti dela, ker tukaj se mi zdi, je zelo spolsko področje. Ne? Zdaj, če jaz mislim, da je to tudi zelo res. Ne. Treba mogoče uporabljati prave besede, pa ne to, kar nam sistem ponuja in kar zagrabimo zaradi tega, kaj je novo in zveni zanimivo. Torej, novinari, ne, ki so v resnici v prikritih delovnih razmerih, torej upravljajo enako delo kot redno zaposleni, ker so v veliko bolj negotovem položaju, bodo doskrat delali več in se bodo tudi trudili ne, na vse načine. Zato se marsikdaj tudi potem, lahko tudi, ne vem, strani urednikov sliši, ne, da se to splača, ne, da se potem pa ljudje kar naenkrat zbolijo, ne, ko se jih zaposli ali pa grejo na porodniško. Ne. Tako da, mislim, pa sej to jaz mislim, da tudi ni samo mogoče v novinarstvu, da to mislim, lahko tudi malo širše pogledamo in mislim, da je tudi ta vzorc dost podoben. Ne. Tudi, če gre za agencijsko delo, mislim, tam je v bistvu strah pred tem, kaj se bo zgodilo, zaradi tega, ker nisi v bistvu vpet neposredno pri svojem delodajalcu, ker si v nekem delovnem razmerju, ko ne, mogoče se ti, ne vem, iz enega meseca v drug spreminja delodajalca ali pa te predstavljajo, te sili v to, da delaš ne, na vse načine, zato da bi delo obdržal, ker je pa delo tisto, kar je ver tvojega preživetja. Tako da, tukaj se mi zdi, da v resnici je dvorezen meč, ampak je pa mogoče tukaj, če se gre, mislim, če se vrnemo na sama izhodišča debate, ne, kaj se bo zgodilo čez 10 let, mislim, oziroma kaj je tukaj interes države. In jaz mislim, da tukaj manjka pravzaprav zelo jasne pozicije, da reče ne, ne, v bistvu prikrita delovna razmerja, vse te oblike dela, ki se poskušajo izogniti delovnopravni zakonodaji, spodkopavajo socialno državo, spodkopavajo sistem zaščit, spodkopavajo sistem pokojnine, zdravstvenih zavarovanj, invalidskega zavarovanja, družbe, v kateri živimo in jo poznamo in ustvarjajo v bistvu pač posameznike, ki so prepuščeni izključno samo interesom kapitala konc koncev. Tako da in tukaj manjka, se mi zdi zelo jasna pozicija konc koncev strani države, da reče ne, ne, to v bistvu krši zakonodajo in to ni v našem pač skupnem interesu. Tudi zaradi tega, ker na dolgi rok pač spodkopava kakovost in odgovornost dela, mislim tako. Čeprav na kratki rok mogoče ne. Karina, ti si trenutno nezaposlena voznica, si imela SP in si vozila kombi, sedaj pa delaš izpit za C in E kategorijo. Zdaj, to je vse težka tovorna vozila. Je to nekaj, kar počneš zaradi nuje? Jaz moram povedati, da je meni poklic voznika všeč. To je en poklic, ki ga moraš imeti rad. V bistvu je zmer dobro, če človek dela delo, ki ga hkrati ne sam preživlja, ampak tudi veseli. Ampak poklic voznika je res ena taka specifika, te kot mogoče, ne vem, medicinska sestra ali pa nekaj. Če nimaš čuta, veselja,
vijuge, zato potem ne moreš biti dober voznik, ker se ti slejko prej ali zgodijo nesreče, ali si neroden, ali ne zadovoljiš delodajalca. Teda jaz delam izpit zdaj za C in E iz več razlogov, zato ker sem že vozila kot voznica kombija se po svetu, ker mi je bilo to všeč, ker vidim v tem mogoče vseeno možnost se zaposliti, niti ne toliko tu pri nas v Sloveniji, kot recimo mogoče čez mejo v Avstriji, če bo naneslo kakorkoli tak, mogoče tudi v Nemčiji na konc koncev. In pa ja, predvsem zato, ker me, če se zdaj ne ponavljam, zadeva res veseli. Malo me je zdaj zmanjkalo, kaj smo se še menili. To je to. Načeloma, ja. Lahko pa še... Ja, lahko pa dodam edino to, da poklic voznika je poklic, ki zahteva veliko veščin. Moraš kar obvladati neke stvari, od tujih jezikov do znajti se po svetu, do urejanja dokumentacije in seveda ne nazadnje do vožnje ogromnega vozila, ki je precej težko. Deregulacija poklica, ki se jo gre naša država, ne samo pri voznikih, ne, tudi pri trgovcih, pri ne vem, pri vseh ostalih, je ena katastrofa za ta poklic. Zaradi tega, ker voznik lahko postane vsakdo z nedokončano osnovno šolo, če naredi izpite za C in E in kodo, je lahko voznik. Slišimo pa po drugi strani, da pa prevozniki jamrajo, da imajo slabe voznike. Se ni čudno, da imajo slabe voznike, če imajo pa res voznike, ki praktično niso v ničemer izobraženi, ki pridejo iz osnovnošolskih klopi skoraj da za volan tega ogromnega tovornjaka. Sem čula, da je cinglala. Goran, v Sloveniji zdaj že kar nekaj let spremljamo pač akutno stanje na področju delavcev migrantov. Na začetku so bili delavci v gradbeništvu, sedaj so bili delavci v lokalih z prehrano, poklicni vozniki oziroma vozniki. V bistvu delavske svetovalnice se zelo, zelo pogosto srečujete, kaj so najpogostejši ukrepi oziroma kako se soočate s tem oziroma v kaj jih usmerjate? Ja, usmerjamo jih tam, kamor usmerjamo vse druge delavce. Mi ne razlikujemo zdaj po nacionalnosti ljudi svetovanja. Seveda so statusi različni, pri migrantih imaš določene druge zakone, za katere veljajo, ampak ne glede pravic, ampak iz delovnega razmerja, temveč glede statusov, ki jih imajo, recimo sporazum o zaposlovanju z Bosno velja za delavce iz Bosne, sporazum socialni iz Srbije velja za delavce iz Srbije in tako naprej. Ampak tukaj mi glede veljavanja pravic iz dela seveda ne ločimo in tukaj smo zelo jasni pri tem. Ko prije delavec delavka skozi naša vrata, seveda se pogleda dokumentacija in potem ustrezno ukrepa. Recimo neizplačevanje plač, prispevkov, to je zgodba že naprej, recimo potem neizplačevanje regresa, prijava na inšpektorat, vzima izredno odpoved, prijava na inšpektorat, kazenska ovadba, delovno socialno sodišče, tožba, priprava zahtevkov, sodelovanje z odvetniki. Ja, tako trdo je to. Torej, tu ni analiz v bistvu nekih velikih, ampak je tukaj nekdo, ki prija skozi vrata, se z njim usedemo, pogledamo dokumentacijo in naša odgovornost je, da mu povemo, ji povemo v obraz, kaj je možno, kaj ni možno. Njegova, njena odgovornost pa je, da pove, kaj bo naredila in kaj ne. Ker mi ne moramo prisiliti te osebe, delavko delavca, da gre skozi te institucije. Seveda pa je apsolutno tudi, ne vem, ne samo pravica, ampak jaz bom rekel po pravici, tudi odgovornost te osebe, da poskrbi zase. To je prva stvar. Mislim, zdaj, to je situacija, jaz sem že parkrat rekel, kukor da si imel nasilje v družini. Mislim, prvo moraš ti presekati to zgodbo. Kukor se grozno sliši. In osebe, ki pride skozi naš vrata, že sekajo to zgodbo. Ampak seveda bio, nima pa cele slike. Na sezone tudi kukor so se skoriščene, nima cele slike. Ker ko pride osebo do nas, se začne v bistvu cele piramida zgodbe v bistvu razgrnt. Zdaj smo imeli recimo eno svetovanje v Kopru, prva situacija, v bistvu oseba je SP-jevc, že ne vem kuk let in potem ni mogel plačati prispevkov. Kaj je to za sabo potem potegnilo? Zakaj je postal SP-jevc, vse to, kakšni so pogoji delovni, zakaj je postal v bistvu na koncu delovni invalid zaradi tega, ker je postal SP-jevc, kakšne so njegove situacije, kakšna je socialna pomoč, ki se lahko za njega uveljavi. Skratka, individualna obravnava terja, celovito obravnava, ki terja čas.
Prva točka je pa to, da se delavec, delavka sama odloči. In recimo imamo zdaj ne samo situacijo kot delavcev migrantov, pa napoteni delavcev, recimo avtoprevoznikov, mislim njihovih delavcev, ki delajo kot mobilni delavci v Nemčiji, Švedskem, ne vem kje vse, ampak recimo čistilke. Noben že, bom hiter, noben ni recimo govoril pred parim leti o čistilkah. Zdaj pa čistilke na veliko same prihajajo k nam. Noben ni verjel, da bo v bistvu to možno. Ja, ne samo da, v bistvu, ne samo da niso nevidne, ne samo da so vidne, ampak lega zlomka celo v bistvu uporabljajo delovno zakonodajo. Mislim, sem grdo rekel, če one, ki so tako nevidno uporabljajo delovno zakonodajo in se upajo soočiti z delodajalcem, pa ni izgovora za druge. Pa ne uporabljam zdaj v bistvu kot prototip izkoriščanja čistilke. Odnosi med prevoznikom in voznikom so napeti, bi človek temu lahko rekel. V Sloveniji, tudi tu v Mariboru, imamo nekaj dobrih prevoznikov, ki se trudijo svoje zaposlene, kolikor se da pošteno plačevati. Problem v poklicu voznika je model plačila. Mi imamo en kup zakonov, ki urejajo delo voznika. Ob vseh teh zakonih, ki veljajo za voznika in zakonu o delu, ki velja za vse delavce Slovenije, imajo vozniki čist svoj model plačila in to je plačilo po kilometru, po procentu ali pa na dan. Se pravi, niso plačani po delovnih urah, ne dobijo izplačanih nadur, ne dobijo nočnih ur, ne dobijo dodatkov, kolikor naredijo kilometrov, toliko dobijo plače. To je iz več razlogov slabo, je tudi nezakonito. In iz vsega tega ven seveda izhajajo potem ti odnosi. Večina prevoznikov ne plačuje regresa. Večina prevoznikov ne plačuje redno na datum. Noben voznik ne ve, koliko bo zaslužil na konc meseca, zato ker je njegov zaslužek odvisen od kilometrov. Vsi imajo osnovno plačo, ki je 800 evrov ali pa manj, redko kateri ima več. Se pravi, penzije vozniške bo katastrofa. Ti prevozniki, ki se trudijo kolikor toliko pošteno ali pa dobro plačevati svoje voznike, so v manjšini in pod pritiskom prevoznikov, ki dejansko živijo res na ta način, da izkoriščajo voznika do skrajnih meja pa še čez. Ravno kar se dogaja ena drama, vsi smo lani verjetno zasledili vesti o podjetju Univerzalna logistika, Proj, kaj se je dogajalo v tem podjetju, kako so v tem podjetju ravnali z vozniki. Zdaj podjetje Proj, namesto da bi se sramovalo svojega početja, tolče nazaj, toži te voznike, ki so si drznili, ki so si upali dati izjave za javnost, toži novinarsko hišo, toži novinarje, grozi vse poprek. Če bo temu podjetju uspelo, da bo te voznike prestrašil, da bo potegnili svoje izjave nazaj, pravim jaz, čisto tak po domače lahko zapremo štecuno. Ker bo to en jasen signal vsem ostalim prevoznikom, ki delujejo na meji zakonitega ali pa na nezakonit način v odnosu do voznikov, da imajo proste roke, da se jim splača še naprej tak delati, ker jih nihče ne bo preganjal, nihče ne bo ustavil, kamoli kaznoval, kamoli jih bo kaj slabega doletelo. Bom še koliko več povedala. Ja. Barba, tako je to bom zdi, da se srečujem z plačilo na disciplino. Malo Barba razasneje, ker je delno za tudi bili nekaj delodajalci. Ampak na spočno res nisi mi, kakšne so tvoje strategije preživetja? Zdaj ali pa ljudi v prihodnje? Ja, mislim, podobno, kot je bilo že rečeno, ves čas prihaja do tega, da načeloma skrbujem s nekimi stalnimi NGO-ji, ki so pa seveda ponovno odvisni od prejemanja sredstev strani ministrstva občinega, kakorkoli že. Kaj pomeni, da se v teh primerih izplačila, če ravno gre za res nek zaupen odnos
organizacijam, s katerimi sodelujem, prihajajo do teh nekih zamikov, večmesečnih, ali tudi polletnih in podobno. Mnogo krat prihajajo do tega, da večina izplačila šele konec leta, ko torej občine in ministrstva izplačajo sredstva NGO-jem in potem ti lahko šele izplačajo tudi nam izvajalcem računa za pravila storitva. Do zdaj sem v bistvu moje trenutno, mislim, dozdajšnja strategija preživetja, če se temu tako reče, je bila, da se nekako stvar sama poklopila na način, da to, kar sem na koncu leta bila izplačena, se potem porabila v prvi polovici leta in potem čakala, da bo druga polovica leta ponovno prišla in skombinirala prihodke za plačevanje najemnine in podobno z tega. Tako da zaenkrat je stvar potekla na ta račun, se mi je pa letos malce zalomila, no? Ker sem očitno za neka predstavljanja iz lanskega leta na to leto se je v bistvu nekak ni nis šlo. In zdaj pač poskušam preživeti iz meseca v mesec, upajoč, da bom imela dovolj, ja, pač za sprotne stroške. Teda na te ravno. No? Vse nam pripravljajo pa novinarke, novinari zavedajo, ali imajo lastniki medijev tudi vpliv na oblike zaposlitev v novinarstvu in ali se tega novinarje novinarke zavedajo, če ti ima tako. Ali je to bolj pač celotna medijska hiša se odloča? Jaz mislim, da imajo, ne vem, mislim tako, oziroma verjetno to pač pade potem pod zmanjševanje stroškov ali kakorkoli. Se mi zdi pa, mislim, tako jaz tudi v resnici, kar se mi zdi zelo pomembno, pa kar se je tudi izkazal, ne vem, iz moje lastne izkušnje, no, je, da v bistvu je ta kolektiv, oziroma, da kar prekarnost naredi, je pravzaprav razkroji na nek način tudi delovni kolektiv. In, ne vem, jaz recimo, ravno, ko sem prišla na večer, v bistvu tam, če ni nekih posameznikov, ki se zelo dobro zavedajo, kaj pomeni prekarnost in ki se postavijo za to, v bistvu, pol zelo težko v bistvu se izboljša tvoj položaj. No. Mislim, tako, v bistvu, tako da ta solidarnost med redno zaposlenimi in prekarci se mi zdi, da je tukaj ključna. Oziroma vsaj v mojem primeru, mislim, tako pač rabaš nekaj izjemnih posameznikov ali pa enega izjemnega posameznika in se lahko stvari spreminjajo. In tukaj se mi zdi, mislim, tako, da v resnici ali pa pač res močen kolektiv, ki se bori in se ne pusti ustrahovati, problem se mi zdi, ko se v novinarstvu kaže, je to, da uredniki, ne, ko na nek način človek upa, mislim, pa se to zdaj ne za vse, ampak pač nekateri, zelo dostkrat pač posvojijo pozicijo lastnikov. In je tukaj potem v bistvu to zavezništvo oziroma kdo brani oziroma kje so ne, te neki braniki garabiti, novinarske svobode in neodvisnosti, potem ni več jasno, ne, proti kom se pravzaprav boriš oziroma kdo je tvoj zaveznik. In tukaj pravzaprav je čisto vprašanje, razumevanje, ne, kdo so tvoji sodelavci, kaj je cilj, s kom, ne, zakaj to delaš. Hkrati, no, se mi zdi pa, mislim, in tukaj je zelo pomembno, da je to skupaj, ne, skratka, da ni prekart tiska tekmuje z redno zaposlenim, ampak da smo skupaj in, ne, da se borimo za boljše pogoje dela vseh. In zdaj, kljub temu, ne, mislim, kar se nam je zdaj v zadnjem letu v bistvu pokazal, je, ja, ne, sodišča delujejo. Ne. Sodna praksa je dobra, pač sodišča dosodijo redna delovna razmerja, ampak na nek način je to prepozen že. Ne. V bistvu izkaže se, da se vmes že kapital, lastniki medijske hiše, tudi novinari obrnejo, najdejo so druge oblike sodelovanja, zaposlovanja ali neke agencije ali kukorkoli, kjer bo veliko težji, ne, dokazvati neka v bistvu obstoj prikritih delovnih razmerij. In zato se meni zdi, da kljub temu, da je izjemnega pomena ta individualen boj in da se vsak postavi za svoje pravice, je pa ključno v bistvu pač neko bolj sistemsko in skupinsko naslavljanje teh vprašanj, ker če bomo sam borili eno bitko za drugo, mislim, v bistvu sistem hitrej začne kopati lukne, kjer spodkopava te stvari. Zelo vpliva ta zvok.
Kako pa je, ja, gospod Mojca, z tem solidarnostjo ali pa z nekim kolektivnim delovanjem pri samozaposlenih kulturi, ki so tudi zelo specifična, zelo anatomizirana, kako rekel, delovna sila, pa potem Barbara, če boš ti ga dopolnila, kako izkušnje imaš? Ja, to sem prav na to pomisla, ko sem poslušala vas, ko ste govorili o tem, da je skupen boj zelo nujen, v kulturi je pa prav ta skupen nastop nekaj najtežjega, kar se lahko doseže, ker že v kulturi deluje ogromno število, kultura to je skupek posameznikov, ki so visoko individualizirani, ki gojijo in negujejo ta svojo samostojnost, ker jo tudi rabijo za svoje delovanje. In pravzaprav to, da se o težavah v kulturi govori na ta način, da so tudi delovnega značaja, da so, je tukaj problem socialne varnosti, da je tukaj problem prihodkov, problem z naročniki, to je dokaj novo, še niti 10 let po moje ni staro. In z veliko težavo se je ta diskurs sploh utrl pot v kulturo, kajti umetniki imajo do tega predsodek, ker recimo govoriti o sebi kot o nekom, ki ima problem, kot recimo nek delavc, ki je prekarc ali pa sezonsko zaposlen in tako naprej. To seveda naj bi zniževalo višino ali pa kvaliteto tega, kar recimo kot umetnik sam svojim delom dela. Ampak zdaj imamo, in seveda je zdaj problem, ker imamo potem celo armado že pri nas visoko kvalitetnih umetnikov in kulturnikov, izjemnih ustvarjalcev, ki so pa revni. Ki so pa reveži. In to dvoje je že postaja en tak zelo prevladujoč model. Kar se solidarnosti tiče, se zato zelo težko skupaj organizirajo, neki iniciativ pa vendarle obstaja. Recimo, omenila bi neformalno združenje Odprta zbornica, ki je popolnoma nehierarhično združenje, kar pomeni, da ni vodeno od nekoga od spodi ali pa od zgore. In recimo v lanskem letu je Odprta zbornica objavila cenik, tarifnik za umetnike, ki razstavljajo v galerijah in muzejih, kar nikoli še do česa podobnega prej še ni prišlo. Vprašanja, mogoče ne imam odgovor, ampak eno je sploh ravno to, kar s čimer imam jaz osebno, ne znam nek problem, kaj je ta status umetnika, umetnik, mislim, vloga umetnika dan danes. Druga stvar je po moje res družba, v kateri živimo in ta nenehno, pač kar vedno znova opažam, ta individualizem, živeti zgolj sam zase in se ne zanimati za to, kaj se dogaja na okrog pomankanje tega kolektivnega razmišljanja delovanja, delovanja v skupnosti in za skupnost. Mogoče tretja stvar, zdaj sem kot vprašanje postavila, pogovarjala sem se tudi že z različnimi kolegi in kolegicami, ki so samo zaposleni v kulturi, ki ima sicer v drugih poklicih delujejo in prihaja ravno do potem tega, zakaj bi se pa jaz zavzemala za tebe, če pa si ti ta poklic ne pa enak kot jaz, kaj pomeni ta razdrobljenost poklicov znotraj samo zaposleni v kulturi, ki se mi zdi tudi spet kaže na nek individualizem tudi. In ravno samo kot mogoče za zaključek, no, pretekli teden smo imeli v Ljubljani ravno formsko predstavo, to je oblika gledališča satiranih, gledališče, ki je namenjeno za ljudi in z ljudmi deluje na temo prekarnega dela. Ena je izmed intervencij, namreč to je ravno ideja, da skupaj s publiko iščemo možne predloge za izboljšavo situacije satiranja, torej v tem primeru situacije satiranega, ki je bil prekarni delavec, je bila, da so vsi gledigraci, torej vsi, ki so bili v publiki, stopili na oder in se povezali v kolektiv, razen 3-5, ki so ostali v publiki in njihov argument, zakaj niso šli na oder, je bil ne verjamem v povezovanje družbe dan danes, ker živimo v individualni družbi in jaz se več ne odeležujem protestu, ker ne verjamem v njih. In podobne razlage. In na tej točki sem se začela spraševati ponovno znova, da morda ni problem v resnici
prekladal sem podobne stvari, ampak individualizem tam danes. Ste nam že kazali, da moramo zaključiti bomo, ampak samo še dve vprašanje črt, če lahko. Karina, sindikat poklicnih voznikov, kako se člani sindikata zavedajo, kakšna moč je v aktivnem članstvu? Aktivnem. Sindikat poklicnih voznikov smo ustanovili vozniki, ne? Se pravi, da vemo iz lastnih izkušenj in na lastni koži doživljamo te poklic in poznamo vse probleme, ki se v prevozniški branži dogajajo, ne glede na to, ali se vozi tovor ali potniki. Tudi mi, če se še malo navežem na moji sogovornici, ne? V Sloveniji je cirka 30 tisoč voznikov, pa recimo 6 tisoč prevoznikov, to so malo stari podatki, ne vem kakšni so trenutno čisto aktualni, ampak eno sliko pokažejo. Teh 30 tisoč voznikov je razdrobljenih in mi imamo sami velik problem ravno s tem individualizmom. Vsak se bori zase, vsak misli, da bo, če bo zase porihtal, bo vsaj nekaj porihtal, če bo pa šel skupinsko, pa ne bojo vsi skupaj nič dobili. In se vsak drži zase, vsak po svoji neki poti, en drugega spotikajo, en drugega zasmehujejo. Jaz si lahko zrihtam zato, ker sem, ne vem, tip, ki si zna zrihtati, ti pa si ne zrihtaš zato, ker si ne znaš zrihtati, ker si pač, ne vem, en sirotek. In ta fama, eno tako, en tak odnos gre skoz in vozniške vrste in verjetno skozi vse delavske vrste v Sloveniji. Mi vemo, mi, ki smo sindikat ustanovili, nam je jasno, samo skupaj lahko nekaj naredimo in globalno moramo nekaj narediti, ker te posamezne bitke, ker tako kot pisarna za delavska, tudi mi vlagamo tožbe za te naše člane, ki pridejo k nam z temi svojimi problemi. Ampak to vse skupaj predolgo traja, vleče se na sodiščih, vozniki nimajo ne denarja, ne časa vleč enih dolgotrajnih sodnih procesov. Več ali manj se zadeve zvodenijo, ker enostavno ne gre, ker ne gre, da boš ti, ne vem, 10 let se tožaril, pa ne vem, kam vse šel, ker moraš vmes delati, voznikov med tednom ni. Vozniki so po 2-3 tedne skupaj odsotni. Do zdravnika ne pridejo, kamoli bojo hodili na sodišče. Se pravi, nam je jasno, treba se je povezati. Imamo pa zelo, zelo velike težave voznike spodbuditi k temu, da bi se povezali, da bi skupaj nekaj naredili. Tudi v sindikate več ne verjamejo. Sindikati so v Sloveniji dobili en strašno slabšalen privzvok. Vsi ti sindikati, ki so pač vsa ta leta nam krojili življenje, sklepali, podpisovali dogovore na vladah, na vseh garniturah, ki so se sukale, so zapustili en vtis pri današnjem delavstvu, da pač niso dobro upravili svojega dela. Verjetno ga tudi res niso dobro upravili, glede na situacijo, kakršno danes v delavstvu imamo. Tako da mi se trudno se osveščati, pišemo, spodbujamo, razlagamo, zakonodajo razlagamo, pozivamo in to je to. Mi se zavedamo, da je povezovanje pomembno. Ljudje se pa temu zelo, zelo težko se odločajo. No. Goran, za zaključek, mislim, da si ti veliko krat rekel, da so delodajalci veliko bolje povezani kot delavci. Delno zato, ker morda delavci niso pripravljeni biti, delavke nismo pripravljeni biti zelo aktivni in verjamemo samo v sindikate, da nas bo nekdo dostopo, sami pa morda nismo pripravljeni na samo izobraževanje, na samo organizacijo. Ali misliš, da je vseeno neka sprememba, razpada, da smo pripravljeni na neko kolektivno izobraževanje, na kolektivno akcijo, samo organizacijo?
Delodajalci so interesno povezani, še posebej tisti, ki pač poskušajo se med sabo povezovati, kako preveslati zakonodajo. Mislim, tam so zelo dobri. Tako da za njih pač je, ni težava, da ne bere zakonodaje, ker jim ni treba, ker pač imajo svojo zakonodajo. In z tega vedika pač bi rekel, da je težava v Sloveniji, kaj se tega tiče, pa zelo hitro, da inšpektorati, kjer je koli že v Sloveniji, pač imajo kapacitete, da nazorujejo firme, ki imajo dosto zaposlenih. Pole pa za njih firma prevelika. Ali pa je še razdrobljena, recimo pri voznikih, pač vozi po celi Evropi, kdo jih bo nadzoroval, ali pa pač preprosto ne vejo, kdo je sploh lastnik firme. Ali pa ta lastnik firme zapre firmo, pa potem gre naprej delati drugo firmo v Avstrijo, pa Nemčijo, pa Švedsko, pa ne vem kam vse. Skratka, kar se tiče povezovanja samih delavcev, jaz ne bi tako obupal, zagotovo ne, ker zagotovo je stvar tudi v načinu informiranja, tudi v tem, kako je naša odgovornost tisti, ki se odločamo, da bomo informirali, kako pristopati, kdaj pristopati in komu pristopati. Kako v bistvu se moraš prilagoditi tudi na recimo, način komuniciranja teh delavcev. Recimo delavce, ki vozijo pač, ne vem, šoferi, oni se zelo veliko pogovarjajo, recimo oni rečejo Viber, pač po socialnih omrežjih, zaradi tega, ker to za njih zastojn. Torej, v bistvu oni pokličejo iz, ne vem, iz kjer vse države, pač po vseh teh komunikacijskih omrežjih in vejo, kje nas dobijo. In se oblikuje mreža. Torej, točno, če vejo vhodno točko, se oblikuje okoli te vhodne točke mreža. To je, če je ta vhodna točka telefonska številka, točno vejo, med sabo se povezujejo, se pogovarjajo, tudi se pogovarjajo v uspešnih primerih. In ta verižna reakcija je tista, ki je pomembna. Če imaš uspešen primer, postanejo to uspešni primeri. Če imaš slab primer, postanejo to slabi primeri. In to je način organiziranja, da ti pisto pustiš to informacijo svojega dela naprej. In če delaš dobro, bo ljudje vedeli. Če ne delaš dobro, bo ljudje še prej vedeli. In to je tisti način organiziranja. V bistvu, jaz mislim, tukaj pravim, da ne smemo govoriti o članstvu, mi moramo govoriti o članu. K nam ne bo prišlo skozi vrata članstvo, k nam pride član. In to ne član, tam pride potencijalni član. In ne moramo govoriti zdaj o organiziranju kar tako, ker hočemo ljudi organizirati, ampak moramo govoriti o tem, v bistvu, kako sploh omogočiti ljudem, da jim rečemo, da imajo svoje pravice. To je tisti korak, ki seveda morajo delavci narediti, delavci, delavke, kakorkoli že. In tist, to je način, da malo spremenimo, da to ni samoumevna beseda organiziranje, da bo kar klik za pa mi organizirali prekerce. Ja, ne bomo jih, ker se ne bojo. Zakaj se ne bojo, je tisoč razlogov, ko si vemo. Tako da, jaz sem bolj pristaš zagotovo tega bottom-up organiziranja, ker daje rezultate. Na koncu teh rezultatov so po bistvu pritiski, ki gre tudi skozi zakonodajo. Recimo, vse te tožbe, ki smo jih vlagali, ne bom rekel, da smo zdaj mi krivi za sprejemo zakonodaje, ampak zagotovo smo v veliki meri pozitivno odgovorni, da pa se je spremenil kazenski zakonik, oziroma se bo čez par tednov, lahko prihodniku govorim, ki bo zelo jasno v bistvu še bolj sankcioniral kršitelja temeljnih pravic delavcev in to prekleto besedo zavestno prekršeno temeljnih pravic delavcev zbriso, enkrat za vselej. To je v bistvu posledica vsega tega našega pritiska skozi konkretne primere. Tako da mislim, da tukaj le moramo iti po teh poti, konkretni primeri, ampak vstopna točka je pa delavec. Najlepša hvala vsem. Sedaj predajam besedo črtom in pa še kar stane. Jaz prosim gospoda Mencingerja, gospoda Klanška, gospoda Šoltesa in pa gospoda Počivavška, da se nam pridružijo na odru. Zdaj se bomo pa še mi podružili diskurzu in sicer prvo vprašanje je za vas, gospod Mencinger. Se pravi, je razvoj prekarnosti nezadržen ali gre za proces, ki se bo v času zaustavil in se obrnil? No, jaz bi najprej nekaj hotel popraviti. In sicer se matramo s to besedo prekarnost, ampak to je dninarstvo oziroma dninar in tako naprej, nič drugega imamo lepo staro slovensko besedo. To bo šlo naprej, dokler bomo mi kot normalni izraz uporabljali izraz delovna sila. To je nekaj tako slabšalnega, ampak uporabljajo tudi sindikate in tako naprej. Gre za neke delovne storitve, trg dela in tako naprej, ne pa za trg delovne sile. Jaz enostavno ne vem, zakaj se to še uporablja. Se pravi, to sta dva takšna popravka.
Tretjo stvar bi moral reči, jaz sem nekje z drugih časov. Ko sem jaz šel v službo, je bilo zelo jasno, da v službo dobil in potem sem 46 let ostal v isti službi, na kar so me upokojili. Nisem se upokojil, ampak so me upokojili. Ne? Se pravi, situacija takrat je bila čist drugačna kot zdaj, ko zdaj poslušam te mlade ljudi, je situacija povsem drugačna. Je pa vprašanje, ali to ni nekaj, kar bo postalo normalno stanje in tisto, kar smo si mi zamišljali, je tisto nenormalno stanje. Nenormalno stanje bo mogoče to, da bo mnogo ljudje, da bojo ljudje dobili zaposlitev za nedoločen delovni čas. Če že gledamo na trg, pri nas na trg, ki ga upravljajo zavodi za zaposlovanje, potem vidimo takšno le situacijo. Približno 2/3 tistih, ki prihaja na zavode za zaposlovanja, so ljudje, ki so izgubili službo za določen čas. In približno 2/3 tistih, ki odhajajo, so spet ljudje, ki grejo v zaposlitev ali pa tako imenovano samo zaposlitev, ki je v največji meri najslabša oblika prekarnosti. To se pravi, SPI so najslabša oblika prekarnosti, če hočete, v veliko primerih. Seveda je ta prekarnost ali pa dninarstvo lahko bolj ali manj prostovoljno. Nekateri uspešni imajo povsem prostovoljno in te oblike, zdaj, če gremo tiste, ki statistika tudi beleži, so zelo različne. Običajno štejemo tiste, ki statistika obravnava, se pravi zaposlitev za krajši delovni čas. Če gledamo po Evropi, je tule na vrhu Nizozemska, ki ima 46% ljudi. Če gledamo seveda te zaposlitve za določen čas, so pa drugač države razporejene. Tu smo pa mi v Sloveniji relativno na vrhu, čeprav je tam neka številka približno 15%, vendar se ta številka normalno povečuje zaradi tega, ker nekaj je še tistih starih, ki smo bili zaposleni za nedoločen čas. Zaradi tehnološkega napredka je zelo verjetno tehnološko napredek, ki v bistvu izriva delo. Obenem pa povzroča še nekaj, da ljudje, ki so zaposleni, ne rabijo neke posebne specifičnega znanja, ampak so več ali manj priučeni in to pač to prekarnost povečuje. Tako da jaz dolgoročno pravzaprav se mi zdi bolj, da bo ta prekarnost, kar je prekarnost, da bo postala bolj normalna oblika, ne pa nenormalna oblika, kar je zdaj. Hvala, profesor. Profesor Klanšek, kako velik problem je v Sloveniji prekarnost? Lahko poveste, za kakšne številke gre in kakšen je trend rasti pri nas? Lep pozdrav, hvala za besedo. Ja, jaz sem se poskušal poglobiti v te številke, klical na zavod za zaposlovanje, na statistično urad. In predvsem, kar se teh prekarnih zaposlitev tiče, so zraven eni taki meji, kar pomeni manj zanesljivi podatki. Tako da, zdaj, jaz vam verjetno nič novega ne bom povedal, če vam bom rekel, da se je delež teh zaposlitev povečal. Ne? Predvsem za določen čas. Zdaj, jaz sem gledal tudi glede na kohezijske regije, vzhod-zahod. Zanimivo, da se v zahodni kohezijski regiji pravzaprav delež samo zaposlenih, naprimer, bolj povečal kot na vzhodu. Zdaj lahko rečemo, ne, ok, zato ker so še eni ljudje tle vedno brezposelni, ne, razlika v brezposelnosti takšna, da je v vzhodni regiji več brezposelnih. Skratka, zato je nižja, ker je del tistih ljudi, ki je v krizi, zdaj govorimo od 2008 do 2016, dobil službe na zahodu, šel v SP, tle pa nikamor. Ne? Ampak zelo težko je reči, kaj se točno dogaja ravno zaradi, to bilo prej rečeno, statistiki ne verjamemo, ne? Ker nam gre tako dobro, ampak na drugi strani pa ljudi ne, ljudje govorijo o tem, kje pa je ta gospodarska rast. Ne. Zdaj, drugo, kar se je pojavilo, je tole. Tisti, ki imajo službe za nedoločen čas, naprimer tudi med mladimi, je zanimivo, da se v 8 letih pravzaprav struktura, naprimer, če gledamo 15 do 34 let, ne,
da tisti, ki imajo službo za nedoločen čas, delež njih v celi starostni skupini je ostal enak. Pri mladih se celo povečal, kar je zelo zanimivo. Sicer se je delež za nedoločen čas ljudi zmanjšal, a ne? Ampak pri mladih se pa celo nekako povečal in pred časom je bil članek v financah, kjer se kaže, da ti start-upi, naprimer, ki, ampak to seveda gre za ene zelo tako eksotične zadeve, te mlade, kvalificirane ljudi, ki so zelo iskani na trgu dela, kar zaposluje za nedoločen čas. Ne? Skratka, in tu naprimer razlike med vzhodno pa zahodno regijo niso kje različne, skratka, še vedno prevladujejo službe za nedoločen čas. Ne? V 70-78 odstotkih, ne? Ko gledate delovno aktivno populacijo. Se pa je, a ne, skratka je zaposlenost, nezaposlenost povečala, a ne, zdaj ti, ki so pa nezaposleni, zdaj prihajajo v neke oblike zaposlovanja, se pa seveda zaposlujejo SP za določen čas in tako naprej, a ne. Ampak trend je jasno, jaz se tle strinjam, a ne, mislim, da prihodnost bo takšna. Ne? Tisti, ki so bodo zelo iskani v okviru teh tehnološkega sektorja, bodo vlekli velike nagrade, bodo lahko postavili pogoje, ostalih, ki pa to ne bodo zmogli, bodo ali padli v nov razred prekarnih ali pa v nov razred brezposelnih, potem imate pa še tu področje, ki ga Roy Kurzweil imenuje področje singularnosti. In to je, da smo mi s tehnologijo prišli tako daleč, da moramo fundamentalno premisliti tudi vprašanje brezposelnosti, polne zaposlenosti in tako naprej, socialnega sistema. Jaz mislim, da smo že na tej točki, ker to, kar je bilo prej tu zadaj, ne, četrta tehnološka revolucija, mislim, ne moremo mimo tehnološkega napredka in implikacije za trg dela so izjemne. Ne, in tudi to, samo še, ja, sekunda, Slovenija v bistvu v nekih dimenzijah ne odstopa kaj dosti od držav v okolici. Ne? Skratka, gre za neke trende, ki zdaj sad nam se sicer zdi, da je vse značno državo narobe, ampak mislim, da gre za neke procese, ki so sicer presegajo nacionalne meje. Hvala. Gospod Šoltes, v kateri to je deloma sicer tega vprašanja se je dotaknil že gospod Menzinger, se pravi, v katerih državah Evropske unije je prekarnost največji problem, ki so za njeno krčenje uporabili najbolj učinkovite metode? Zdaj, dobro, samo statistiko, ne, se velja mogoče ogledati tudi na stranih pristojnega DG-a Evropske unije, tudi jih ne bi posebej navajal, je pa seveda, se mi zdi, odnos do, sploh do dela, ne, se je kot pojma, kot te, če rečemo, temeljne človekove pravice, ki opredeljuje zakonodaje, mednarodni akti, OZN, skratka, tudi ta mednarodni globalni pravni sistem, da seveda se na nek način, ki podarja tudi pomen dela kot temeljne pravice, pa seveda tudi v povezavi s socialno varnostjo, da se vedno bolj tako diskretno, ampak se umika pravzaprav tem tržnim mehanizmom. Ne, in tisto, kar v tem trenutku tako zelo skrbi, se mi zdi, je to, da je tudi delovnopravna stroka tako izjemno, ne da ni, da ni oziroma, veliko da oseme, ampak se jo noče slišati. In se mi zdi, da tisto, kar se kaže kot en tak nevaren tret, je tudi to, da nekatere sodbe sodišče Evropske unije, ne, kažejo na to, da se nekako umikajo, oziroma da se bolj nagibajo v stopu rekel, teh tržnih oziroma teh korporacijskih apetitov. In mislim, da ena taka večjih zadev v primeru Švedske, kjer je sodišče prepovedalo pravico do stavke, ne, ki so jo obsodile tudi, če se ne motim, ta mednarodna sindikalna združenja, kaže na en tak trend, ki je pa civilizacijsko seveda zelo problematičen in usporedno s tem, ne, pa vidim tudi pri nas v Evropskem parlamentu, se bije ena huda bitka, kjer se zelo poskuša v spredje postaviti to silno potrebo po deregulaciji. Ne, in imamo en kup svežen enih
bodočih usmeritev, ki ne bi zagovarjale tako imenovano fitness predpisov, ne, ker ne bi se trg na vseh področjih čim manj reguliral, zdaj od hrane do delovnih razmeri in da to, kar je bilo prej rečeno, ne, se vse spreminja tudi v okviru te kolaborativne ekonomije, ki prihaja nezadržano na vrata, pa ne, tako kot Uber na primer, da pravzaprav se delo umika pojmu storitev. Ne, in če tukaj ne, se ne bo ustrajal na tem, da je tudi v teh prihajajočih razmerih na eni in na drugi strani, da ne gre za izvajalca pa prejemnika storitev, ampak da gre pravzaprav za pojem dela, ne, in potem delovno-pravnega odnosa, ki je potem osnovo za reševanje stvari povezanih s socialno varnostjo, sem tisti, kar je pomembno za normalen razvoj tega, ne, da se ne ponovi potem 19. stoletje. Hvala. Gospod Počivalšek, katere oblike prekarnosti so za posameznika osebno najtežje? Ja, po mojem mnenju je to povezano s tem, v kakšni seveda obliki dela, ampak to je zelo težko opredeliti po moje pravno. Ne. Vračam se nazaj k temu, kar se pravzaprav se ves čas pogovarjamo, ne. Pravzaprav, kaj je prekarnost. Ne. Jaz nisem toliko pristaš tega, da gledamo na prekarnost tako strašno formalistično, pa rečemo, ne vem, zdaj pogodba o zaposlitvi za določen čas je prekarna oblika dela, pogodba o zaposlitvi za nedoločen čas pa ni prekarna oblika dela. Ne. Ker lahko je, lahko ni. Ne? Lahko si zaposlen za nedoločen čas, pa lahko čez 14 dni izgubiš službo. Ne? In pač, da ne nadaljujem z ostalimi oblikami. Ne? Tako da, kjera je hujša? Po mojem mnenju je hujša tista seveda, v kateri je delavc v bolj podrejenem položaju, bolj izpostavljen v bistvu neki negotovosti, kaj se bo zgodil, če pač, ne vem, delodajalca ne bo ugogal, če bo posledično zgubil zaposlitev, ne? Če so njegovi prejemki pač nižji, ne? Če nima pravice do socialnih zavarovanj in tako naprej, ne, pač večja kot je ta negotovost, hujša je ta oblika, ne, zdaj pogodbo zaposliti za določen čas je lahko zelo huda oblika prekarnosti, ne, če jo delodajalec podaljšuje po en teden, ne, in tudi taki primeri so, ne, lahko je pa relativno varna, ne, neprekarna, če hočete, ne, če je sklenjena, ne vem, za ves čas trajanja projekta, kar zakon omogoča, ne vem, za obdobje 5 let, pa veš, da imaš za naslednjih 5 let zagotovljeno socialno varnost, ne, če se ne vem, kaj ne zgodi. Ne. Tako da, težko je to opredeliti v smislu pač neke pravne podlage za upravljanje dela, bolj se pravim, je to povezan s tem, v kakšnih pogojih posameznik dela, v kakšen odnos dejansko v smislu podrejenosti ima do delodajalca, ne, in koliko ima dejansko izgledal, da če pač pride do prekinitve pogodbe za postitvi, če pride do kakršnekoli situacije, za katere dela ne bo mogel več upravljati, ne, da mu bo zagotovljena neka varnost. In iz tega bi jaz izhajal. Ne. Težko je pa izpostaviti zdaj eno konkretno obliko. No. Kako prekarnost vpliva na zdravje posameznika? Ja, zdaj teh raziskav je več, pa bom začel od zadaj. Ne. Zdaj je bila ravno ena pilotna študija na Finskem in so pač ugotovili, da UTD zmanjšuje stres. Ne. Zdaj stres je pa zelo dober, zelo dober prediktor marsičesa. In seveda zdaj ta manjša pravna, socialna, ekonomska varnost, ki se ponavadi navezuje na te manj gotove oblike dela in tu se strinjamo. Ne? Lahko je pogodba za določen čas čist nekaj podobnega in tako naprej, ampak ne, če govorimo o teh manj gotovih oblikah zaposlitve, je efektov več. Ne? En je ta zdravstveni, ne? Drugi je individualno ne? In družbeno. Zdravstveni stroški individualni in družbeni ravni. In stres je dober prediktor, vemo, teh kardiovaskularnih bolezni, tudi na primer, vi če hočete biti dober starš, ne, in se ve, kaj morate biti za dober starš, to, da otroku razlagate pravila in tak naprej, da ne posegate v ekstrem tega, da mu pustite vse ali pa da ga kaznujete, ne, morate imeti dovolj samo kontrole. Zdaj, če ste v okolju, kjer je ogromno stresor in ste kar naprej pod tem pritiskom, zelo težko biti dober starš. Ne? Če niste dober starš, se to bolj prenaša naprimer v probleme z otroki, pa pol to stane družbo, ker imate pol neke programe za odvajanje od rok, ker naprimer obstaja korelacija. Ne? Neučinkovito staršostvo, velik stresor v okolju in tak naprej. In pa potem za zdravstvene blagajne, ne, tudi na agregatno potrošnjo, ne, naprimer, vi tudi, če imate dobro službo, pa za določen čas, pa neki na SP ali pa karkoli, ne,
tudi če dovolj zaslužite, zdaj ne, boste malo razmišljali, ne boste zdaj šel v nakup stanovanja, pa v obnovo in tako naprej, če ne veste, kaj bo čez eno leto. Ne. Skratka, ima precej teh družbeno-ekonomskih učinkov, pa bi tudi tako, ne, če ste bili v neki negotovi zaposlitvi, se ne boste uprli ali pa boste bolj pazljivi, kaj rečete in tako naprej, kar ima potem tisto, kar je bilo zadnjič, je komisarka bila tle v Mariboru, Bulčeva govorila, ne, štiri temelji Evropske unije, solidarnost, varnost, demokracija. Ne. Zdaj, če imate ljudi, ki so prestrašeni, potem imate samo formalno demokracijo, nimate delujoče demokracije. Skratka, teh efektov je toliko. Ne. In v tem smislu jaz mislim, da bo treba premisliti in seveda, zdaj zakaj sem začel z UTD-jem, ne, ker UTD je, bom jaz rekel, eden izmed možnih korektivov, ki lahko ublaži to še posebej, ko potem upoštevamo, kaj bo v prihodnosti tehnologija naredila, kjer to, kar Elon Musk, pa ne samo on, opozarja, ne, da verjetno 30 do celo 60% delovnih mest ne bo več. Ne. Tista, ki bo ostala, bodo dobro plačena, ampak za ostale pa bo treba nekako poskrbeti in sedanji sistemi socialne varnosti pač še sploh niso pripravljeni na to. Ne. Hvala. Torej, gospod Šoltes, o prekarnosti pa svobodnjarstvu smo samo v uvodu govorili, pa me zanima, kako bi vi prekarnost ločili od svobodnjarstva? Prekarnost ločili od svobodnjarstva? Svobodno po prekarijatu. Ne, sicer, ne vem, to, kar mislim, da so več ali manj vse že povedali predhodniki, ne v smislu, kako kakšen odnos do svobodnjaša, posebej še v kulturi, kdo je bil avantgarda tega in kako se je pravzaprav ta netipična oblika dela, kot je prekarno začela razvijati trend, ki ste ga tudi že omenili, ki seveda bo tukaj realnost in se mi ravno zdi, no, da je en, tako kot je Črt rekel, trenutek, na katerega mi zdi, mora ne prisluhati, ampak katerega se mora pač soočiti. Po eni strani tudi delovno pravna stroka, na drugi strani nove oblike, novi ekonomski modeli, ki nedvomno ne prinašajo tiste ključne izzive za to, kako bo zgledala naša družba v prihodnjih recimo 20, 30, 40, 50 letih. In dejstvo, da nekateri tradicionalni poklici seveda grejo stran, prihajajo seveda novi, ki so povezani tudi seveda s tehnološkim razvojem, ki sproža ogromno diskusij in dilem, ne, tudi takih čist osnovnih, tudi glede etike, morale, vprašanje vloge, potem robotike in robotov v družbo, tudi položaj celotnega tega obdavčitve tovrstnih storitev, skratka vseh izzivov, ki kažejo na to, da se tudi ta segment, rekel, bistveno spreminja, bo pa od se orientacije odvisno, v katero smer bomo krenili. Ne? Ali gremo, kot sem prej rekel, v to, da se bo vse spreminilo v odnos, rekel, te zveličavnega proste pretoka blaga storitev in bo vse pravzaprav samo še storitev, ali se bo vseeno poskušal obdržati ta odnos do, rekel, teh osnovnih, pa če rečem pravic, ne, ki ne pomenijo samo zgolj pravica do nečesa, ampak da tistega, kar počneš, da tudi omogoča, mislim, da ni sužensko razmerje, ampak da omogoča tudi dostojno plačilo, ki ni samo zgolj preživetje, ampak tudi, kot so včasih rekel, ne, če sem o tem se rekel, tudi kulturni minimum. Ne, skratka, nekaj tisto, kar omogoča je normalni razvoj družbe, ker seveda, če se bodo vsi otepali, ne, plačevanje prispevkov, dajatov, potem bo tudi blagajna, ne, ostala seveda prazna in potem tudi UTD, ne, in pravzaprav vse te stvari, ki ne bi temeljile za bodočno službo, ne bodo delovali, če so sporedno, ne bo tudi, rekel, bančno-kreditni sistem odprl na te nove oblike, da se družba nima najboljše perspektive. Ne. Hvala, gospod Menicik, zakaj prekerci ne delujejo kot skupini oziroma znotraj skupin? Kaj bi jim to po vašem mnenju omogočilo? Kaj bi jih spodbudilo k združevanju? Osnovni problem je razpršenost. Jaz sem z Jesenic, kjer je bila tovarna 7000 delavcev, ki so imeli neko moč. Zdaj takšnih stvari več ni. Če ni drugače, se pa tovarna nekam drugam preseli. Tako da ta razpršenost je nekaj, na kar se bomo morali
navaditi in zaradi tega jaz enostavno mislim, da so časi te zaposlitve za nedoločen čas pravzaprav v veliki meri mimo, da bo do tega prišlo. In tle je ena od rešitev, ki se ponuja dolgoročno, je ravno ta UTD. Kombinacijo tega prekernosti in UTD-ja je pravzaprav neka rešitev. K sreči imamo ljudje, zaradi tehnološkega napredka, ki zmeraj več izriva ljudi v proizvodni, si kar naprej izmišljajo neke nove storitve, ki so povsem nepotrebne. Jaz se nikoli ne jezim, če je veliko agencij, pa je veliko papirja, en drugemu pošiljajo, ker se zmeraj to lažen s tem, ja, če ne bili pa brezposelni, bolje, da delajo. Ko sem bil rektor, se nikoli nisem razburjal zaradi neučinkovitosti univerze, kar je pomenilo, da imamo dosti študentov, ki v resnici niso študenti. V bistvu se si en problem reševal, tako da si bil neučinkovit. In problem, ki me moti v ekonomiji, je pravzaprav ta, da kar naprej prepovedujejo te, da je treba povečevati konkurenčnost pa učinkovitost, ampak čemu pravzaprav je to treba početi? Ravno zaradi tega, ki se en drugemu konkurirajo, pravzaprav ta konkurenca ne pelje nikamor. Družba se je toliko spremenila, da je pač treba vse skupaj poganjati s potrošnjo in nikoli več ne bo do tega prišlo, da bo ponudbena stran pomembna, da bo potrošnja pač nepomembna, ker se je pravzaprav ta poimenovana ekonomika ponudbe nekaj, kar je imem. Danes lahko vse naredimo, zelo težko pa vse prodamo. Tako da s tem se bo, mislim, treba več ali manj sprijazniti. Na kakšen način je pa drugo vprašanje. Gospod Klanšek, kako lahko prekarci razvijajo oblike samoorganiziranja? Kaj lahko naredijo, da bi nudili oporo in odriv drug drugemu? Jaz to, kar je bilo že rečeno, ne, fragmentacija trga dela je dejstvo, ljudi povezati, to je, ne, zadnjič sem bil v Ljubljani en tak okrogli mizi, pa sem s tem, ki je predstavnik Uberja za vzhodno Evropo, ne, sem imel polemiko, ker smo, ne, smo govorila točno o tem, ne, pač Uberjevi vozniki so, na primer, primer teh prekarnih zaposlitev, ne, in ne, kako boste vi te ljudi povezali, mislim, ne morate jih, ne, zato, to je bilo tudi prej to rečeno, ne, to, da bomo kar zdaj morajo se povezati, ne, ne, mislim, ne bojo se, ne. Mislim, jaz res tudi se pravzaprav to, kar je prej kolega Lukič izpostavil, ne, treba je ukrepiti inšpekcijski nadzor in ko, ne, zdaj tle bom jaz malo zasuk naredil, ne, prišli smo eno čudno stanje, kjer ljudje kličejo ali pa sprejemajo logiko, da je država njihov največji sovražnik, ne, prekleta država, in pravzaprav država je pa edina, ki jih lahko obvaruje, ne, ker kapital ima jasni interes, ni slab kapital, grdi kapitalisti, ne gre za to, oni imajo svoj interes in na drugi strani mora biti jasno artikuliran interes in ta interes je možno pravzaprav najbolje artikulirati preko zakonodaje. Ne. Zdaj, to organiziranje, bi rekel, prekarcov je mogoče najboljše tak, da bi naredili kot aktivne državljane, ne, da bi v bistvu ti ljudje sodelovali takrat, ko lahko. Zdaj, seveda, sindikat prekarnih delavcev, jaz to absolutno podpiram in se mi zdi nujno potrebno, ampak se mi zdi ravno zaradi tega odsotnosti tega srečevanja ljudi. Ne? Ljudje imajo organizirane z nekom, ki nimajo tega personalnega stika. Če ste vi vsak dan se štempljate, prijatelj, zdravo, a ne? 7000 ljudi, na primer, v teh nekih podjetjih, je to nek drug moment, ko pa to, ki si sam v nekem avtomobilu in zdaj, ok, bom se jaz povezal s kom, niti ne poznam. Ne? Rekli ste, da je v bistvu država tiste, ki mora ščititi prekarne delavce. Ne? Zavedamo se, da pravzaprav so delodajalci zelo močni pritisk izvajajo državo. Kako lahko prekarci z druge strani države izvedejo pritisk, zato da bi država zaščitila njihove in delavske pritiske? Mislim, tle je zelo težko da take splošne odgovore, ampak to, kar je bilo nakazano, ne, najprej imeti dober primer in potem s časoma se dela to, kar je bilo prej rečeno, ne, korak po koraku, ker verjetno ta ideja, ne, da bomo jutri živeli v dobri družbi, je tako naivna, kot da se bo Jezus zopet spustil in bo razrešil vse naše države. Ne. In res ti primeri dobre prakse, počasi, počasi, seveda ogromno ljudi tudi to, kar je bilo prej rečeno, ne moremo. Ne. Jaz moram drug mesec plačati položnice, kak ne zahodim na sodišče, kak ne zato. Ne. Vse to je res. Ne. To so
To so težave, na katere jaz res nimam odgovora in se ne bom delal pametnega, ampak na ta način, ne, najprej, da državo nehamo dojemati kot tista, ki je naš največji sovražnik, ampak na nek način jo vzgojiti v tisto, kar je po definiciji, ne, ne bi bila poštenje posrednik med interesnimi skupinami in zdaj se res oblikuje neke nove skupine, ki jih v nekem kapitalizmu mogoče tega industrijskega tipa ni bilo, a ne, in za sprememb na trgu dela in se res pojavljajo neke nove interesne skupine in te interesne skupine morajo predvsem tudi v tem političnem smislu pravzaprav artikulirati svoj interes in pravzaprav poiskati nekoga, ki bo ta njihov interes prevedel v to, da se bo, pa pridemo, ne, inšpekcijski nadzor, ustrezno, a ne, to, kar je že, ne morate podaljšovati v nedogled zaposlitve za določen čas in podobne zadeve. A ne. Skratka, na ta način, ne, zdaj, dvomim pa, da je lahko na enak način mogoče povezati delavce v tem fragmentiranem trgu dela, kot je to bilo mogoče, ne vem, v industrijskem kapitalizmu, rečemo, 20. stoletja. Hvala. Gospod Počevalšek, kako krepitev prekarnosti vpliva dela na delo sindikatov? Kakšne so reakcije delodajalcev in vlade? Kako se na te reakcije odzivate vi? Prav to so tri vprašanja v enem. Ja, ok, bom poskušal odgovoriti. Zdaj, prekarnost seveda vpliva na različne vidike delovanja sindikatov, pa ne bom rekel samo na delovanje sindikatov, v bistvu na trg dela, v bistvu na socialni dialog, na kolektivna delovna razmerja, v bistvu na vsa področja, s katerimi se sindikati ukvarjamo in seveda na nek način večji kot je prekarijat, oziroma večja kot je prekarnost, večja kot je ta segmentiranost, o kateri govorimo, v bistvu bolj so erodirana ta kolektivna delovna razmerja, težje je v bistvu dialog, težje je v bistvu zastopati interese manjše, v končni fazi lahko tudi akcijska moč. Ne? Zdaj, tukaj sicer bi jaz, če se lahko navežem na to, kar je bilo prej rečeno, pa se tudi do določene mere, mislim, da meša pri vprašanju, v bistvu gre za prekarnost ali ne. Ne? Goran je prej zelo lepo rekel, ne, pač, če uporabljamo pravo, ne, jaz bi težko rekel, ne, pa seveda razumem, da je situacija pač recimo za nekoga težka, ampak težko pa pristanem na to, da nekdo, ki recimo ima neko pač delovno razmerje, kot tudi pogodbo za poslitvi, ne, pa delodajalec sistematično krši njegove pravice iz delovnega razmerja. Ne? On v principu vprašanje, če je to res prekaren delavc. Dejstvo pa je, da so njegove pravice brutalno kršene in treba to pač na nek način rešiti. Zdaj, ali prek sodišča, ali z inšpekcijo, ali z kazenskim pregonom, ne? In tako naprej, ali pač z neko sindikalno akcijo. Ne? In, zdaj, ampak to je pač en segment, ki se ga da pač naslavljati tudi pač prek pravnih poti in tako naprej. Pač drug segment, tisti, ki se mi zdi pa bolj pomemben, je pa ta, da je treba pač, in tukaj se čisto strinjam, ne, zakonodaja je tista, ki jo je vendarle potrebno primarno pač vzpostaviti za to, da bo v bistvu zagotavljala neko socialno varnost pač vsem. Ne. In v bistvu eden večjih izzivov, ki recimo ga jaz zelo pogrešam v teh razpravah, ki so zdaj, ki se vrtijo tudi glede spremembe zakona o inšpekciji dela, pa dokument dostojno delo, ki je bil javni spravo, tako naprej. Ena ključnih zadev, ki recimo meni manjka, pa je bilo v prejšnjem krogu veliko rečen, ne, je ravno kako zagotoviti v bistvu socialno varnost tistim, ki so zakonito, ne, v nekih oblikah, ki so pač negotove, ne, kako jih vključati v bistvu v sisteme socialnih zavarovanj, ker to danes recimo manjka. Ok, vsako delo šteje, ne, ampak če imaš ti to zdaj zelo razdroblen, ne, če imaš ti če neko daljše obdobje, če imaš ti tukaj manjše število ur in tako naprej, ne, tega na koncu ni kaj dost. Ne. Tako da, ne vem, če sem odgovoril lih na vprašanje, no, ampak izziv v tem smislu je kar precej, no, tudi ne na zadnje vprašanje organiziranje. Jaz se čist ne strinjam s tem, da ni možno organizirati ne na zadnje sindikat poklicnih voznikov, poklicni vozniki se tudi ne srečujejo, pa so organizirali sindikat, pa poklicni vozniki so že dolg časa, recimo tudi sindikalno organizirani. Ne. Tako da jaz mislim, da se da organizirati in tudi v prihodnosti mislim, da bo treba k temu težiti. Vprašanje pa, če so uporabljivi enaki vzorci, kot so bili uporabljivi za organiziranje tudi še zdaj. To je pa res. Pa še eno pol vprašanje za vas, Jakob. Se pravi, kako preferite približati sindikatom?
vi ste pač sindikalist, pa zaradi tega to na vas naslavljate? Zdaj, po moje, eno je, pa to ne velja samo za prekarce, tudi sicer, je po moje pač osveščanje, ne, o tem, kaj pač, prvič, kakšne so možnosti, ki jih pač posameznik ima, kaj sindikati delajo, kaj lahko naredijo v končni fazi, ne. Recimo, ena taka zadeva je, ki se mi zdi, da praša, ne, meni se zdi, da ni splošno znana, ne, ampak recimo Slovenija ima zelo, zelo jasno sodno prakso v zvezi s prekritimi delovnimi razmerji. Mislim, tukaj je stvar kristalno jasna. Praktično ni sodbe sodišča, pa kjerokoli stopno pogledate, kjer sodišče ne bi odločilo prid delavca, če je tožil na prekrito delovno razmerje. Ne? In recimo sindikati lahko zagotavljajo tak suport. Ne? Sindikati lahko zagotavljajo tudi pač to, kar je prerečeno, ne? Se pravi nek glas prekarcev. Ne? Se spomnim enkrat, ki je Goran rekel na eni krogli mizi, ki smo imeli, ne? Je rekel, ampak, ne? Tudi prekarci morajo biti proaktivni. Tudi prekarci morajo pridati pa potrkati na vrata pa reči, ne vem, ali delovsko svetovalnico, ali sindikato, ali karkoli, reči, lejte, mi imamo tak in tak problem. Ne? In meni se včasih zdi, ne, pri sindikati, pač, ok, se trudimo, zdaj smo uspešni, nismo uspešni, pač lahko vsak presoja, kakor hoče, ne, ampak mi se danes, ko se pogovarjamo, ne vem, o zakonu inšpekciji dela, o ZDR, o čemerkoli, ne, mi se trudimo simulirati to, kar mi mislimo, da mislijo prekarci. Recimo, jaz bi si želel, ne, jaz bi si želel v bistvu dobiti feedback od te skupine, ne. Mi hočemo to, ne. Mi hočemo biti, ne vem, vključeni v socialno zavarovanje tako pa tako, ne. Če ne, si jaz pač domnevam in v dobri veri pač predlagam neke predloge, ne, za katere mislim, da bi bili koristni, pa jih morda to sploh kdo ne dojema tako, ne, potem, ko pridejo ven. Tako da se mi zdi, da tukaj bi moral biti vendarle neka dvosmerna, v bistvu, po moje, aktivnost. Ne? Na eni strani pač jasno, mi si prizadevamo, na drugi strani pa pač bi si jaz želel oblikovanje pač neke platforme in recimo neke takih primerov smo slišali prej, ne? Da se pač oblikuje skupina, ki pač tudi artikulira svoje stališče, ne? In ki ga lahko potem skupaj zagovarjamo. Jaz mislim, da je to zelo, zelo komplementarno, ne? Oziroma jaz sem itak mnenje, tisti, ki dela, pač je delavc neodvisno, v kakšni obliki dela delo upravljeno. Gospod Šmotec, je prekernost lahko politična tema, je lahko aktivacijski moment v razvoju naprednih politik? Ja, seveda je, se imamo primer v slovenski politiki, oziroma zdaj govorimo o izvrševanju politik ali pa oblikovanju politik, ki ga pripravlja ministrstvo pristojno za delo, ne, kjer imate pravzaprav v teh ukrepih, ki so bili predstavljali, en kup, ne, predlogov, ki pravzaprav pa, vsaj meni, oni so bili na prvo žogo jasni, v katero smer sploh želimo jeti, ne, hočemo jeti več fleksibilnosti, hočemo jeti manj prekarnosti, pravzaprav vse je bilo na nek način pomešano, ampak zdi se mi, da vse to, kar počnemo na ta način, da ko, ne, imamo neko željo, kako se zadeve naredi bolj pravične, bolj socialno vzdržne, ampak to ostaja na nivoju nekih nezavezujočih dokumentov. Ne. Tisto, kar je pa, bi moralo biti zavezujoče in zapisano seveda v zakonodaji, je pa glede izvršljivosti drugo vprašanje. Če se vrnem sem nazaj malo prej, kar je Jakob rekel. Seveda je to tudi zelo pomembno pravno vprašanje, ne, zato, da se zavarujejo te, če rečem, tipične oblike zaposlitve, ki obstajajo, oziroma ima vse znake zaposlitve, pa se opravlja v drugi pogodbeni obliki, ki ni takšna, kot bi morala biti. In potem, ne, imate sodno prakso, ki je gotovo v prid, bo rekel, tistim, ki so mu kršene delovske pravice, ampak hkrati imate pa še zdaj v nekaterih javnih zavodih, ne govorim o zasebnem sektorju, ampak javnem sektorju, ne, imate primere, ko je ogromno ljudi v tem nekem razmerju SP-ov, ne, in drugih oblik, čeprav delajo popolnoma isto, kot delajo njihovi kolegi, ki imajo pogodbo za določen ali pa nedoločen čas. Ne. In tu recimo imate eno zelo veliko javno hišo, mislim, televizijo, no, se pravda reči, ja, televizijo, ki ima kljub temu, ne, da se vrsto let opozarjali, ne, na dejstvo, ampak ne, se čaka in čakali bodo toliko časa, da bo vsak posameznik, ne, šel na sodišče, vložil in pravzaprav dubu in hkrati, seveda neminovno, blagajni RTV-a, se pravi javnem sredstvom, naložil plačilo za nazaj, skratka, vs tisto, kar bi sicer ne bi bilo treba plačati, če bi že avtomatično sklenili normalna delovna razmerja. Govorim samo to, ne, da ta
delovanje družbe, ne, kljub temu, da ne bi jo pravo varovalo, tudi v javnem sektorju kaže na to, da pač je to očitno najbolj zaželjena oblika delovanja za naprej. Ok, zdaj se je pogovor razvil v dve repliki, najprej gospod Počivalšek, potem pa še gospod Planšek. Ja, zdaj sem se spomnil, ko je bilo, pač, ko je bil omenjen javni sektor, ne, prekarnost v javnem sektorju in tako naprej, pa prej mislim, da je bilo nekomu postavljeno vprašanje, v bistvu, kako so se kakšne druge države v bistvu tega lotile. Ne. Recimo, en primer je nedolg nazaj, ne, recimo je, bila, je bil primer Španije, ne. Španije je sindikati v javnem sektorju, vlada njihova je sklenila v bistvu z njimi dogovor, ne, kjer bodo v bistvu zmanjšali, omejili, odpravili, zdaj kako bo to, do to v praksi naredili natančno, to ne vem, ampak odpravili prekarnost v javnem sektorju. Ne. To se mi zdi recimo ena taka recimo gesta, ne, ki se mi zdi, da je pomembna pač jasno z dveh vidikov. Ne. Eno je zmanjšati prekarnost, ne, zlasti, če seveda zaposliš te ljudi, ki so zdaj delali pač v nekih takih oblikah. Drugo je pa, ne, da recimo lahko pač vlada bistveno bolj kredibilno zahteva od vseh ostalih, ne, da spoštujejo pač in se pač ne poslužuje to vrstih oblik dela, sprejema neke ukrepe v tem smislu, ne, če sama pač daje nek pozitiven zgled. Ne. In to se mi zdi en tak zelo zanimiv primer, ki ga bo po moje zelo zanimiv spremljati, kako se bo v praksi to udejanilo in bo dejansko se zgodilo to, kar so pač, k čemu so se zavezali. Ne. Ja, jaz sem samo en konkreten primer, ne, ker se prihajam z univerze in smo hoteli skleniti, pač nekdo bi izvajal predavanje in smo hoteli dati avtorsko pogodbo, jaz pač nisem pravnik, nisem vedel, da to pač ne gre, ne, če je oseba nezaposlena. Izhaja pa se iz tega, da je oseba že dela prek tega, te oblike delovnega ne, razmerja na Ljubljanski univerzi. Ne. In potem sem rekel, vi veste, da ne, bom v bistvu Ljubljanska univerza mogla dati pogodbo za poslitvi, če obstajajo razloge za zaposlitev. Ne. Ker naprimer Mariborska univerza, potem naša kadrovska ni rekla, ja, ne moramo ga vključiti, ne, mi bi mu dali mu prek pogodbe, samo če bi on bil zaposlen. Ne. In sem rekel, jaz gledam na to, da je v Ljubljani že delo, v smislu, da je. Ne. In se je skazalo, da ni. Ne. Skaj tudi na univerzi, ampak paste. Ne. Potem prijave do tega. Ne, bi zaposlili. Je, kak boste zaposlili? Ne, ne moramo zaposliti, mislim, kaj bomo v javnem sektoru zaposlali, itr so sami lenuhi, pa kaj bomo zopet davke plačevali in tak naprej. In pol se začne pa to. Ne. Kako, ne, ali pa potem, ja, pa če bomo ne imeli bolj za nedoločen čas, pa začne delodajalci, pa potem nismo konkurenčni, pa ne, že itak moramo toliko prispevko, pa tak naprej. Ne. In pa se zavrti cela ta zgodba, ne, kjer pokaže, ne, da te oblike so boljše za izvedika produktivnosti, tako je prej nekdo rekel, ne, takoj, ko zaposlimo, gremo na porodniške, ne, ali pa na bolniške, ne, mislim, in seveda, iz vidika ne, lastnika je ta oblika veliko boljša in zdaj jaz samo to pravim. Ne. Če je kaj smiselno vse te ljudi, ki trpijo in vse ti presežki, ki se ustvarjajo uporabiti za kaj, je zato, da tako kot bi Mars rekel, ne, smo ustvarili dovolj močno materialno podlago, da zdaj lahko res mislimo rešitve, ki so bile mogoče utopistične neki desetletji nazaj. Ne. No, ampak samo to, ne, da se tudi v javnem sektorju naprimer dogaja zadeve, kjer ljudje delajo, čeprav obstajajo pogoje za sklenitev delovnega razmerja. Ne. Hvala. Gospod Menziger, kako lahko prekarci v konkretni situaciji, se pravi pri nas, pritisnejo na politične stranke, da bi se bolj angažirali v iskanju rešitev? No, jaz v politične stranke preveč ne verjamem. Oziroma, politične stranke so se zdaj več ali manj prisvojile državo, če smo čisto odkriti. Dovolj je, če odprete televizor v tretjem programu, pa vidite, kaj počnejo. Pa sem zelo vesel, da to počnejo, ker potem delajo manj škode. Sicer bi pa sprejemajo zakonodajo, ki jo ne razumejo v principu. Če vzamemo vse tist, kar se je dogajalo leta 2013, je čisto očitno, da poslanci sploh niso vedeli, kaj sprejemajo oziroma kakšni bodo posledice tistega, kar so takrat naredili. Tako da glede tega nimam prav zelo veliko upanja, da bi politične stranke karkoli naredile, zdaj sicer verjamem še v Levico, ampak v druge pa na nek način pravzaprav ne.
Vse se je na nek način čudno izrodilo. Mi, ko govorimo o delodajalcih, so tisti, so si v resnici prisvojili delodajalsko pozicijo. Niso nič drugega kot delojemalci za individualno pogodbo. V veliki večini govorijo pa kar, da skrbijo za celo državo. Če seveda lahko kdo kaj naredi, potem je to država. Ne, drug ne more narediti. Samo v tistem hipu smo pa takoj znašli pri tem, ker pravijo delodajalci, ja, če bomo mi pa zelo zaščitili, potem pa seveda bomo postali nekonkurenčni v svetu in bomo potem vse zgubili. Tako da se da kaj na ravni Evropske unije narediti, ne vem, ampak seveda to ne sodi v zakonodaje Evropske unije, to je tipičen primer nacionalne zakonodaje in zdaj, če govorimo ravno o, tu so bile zelo velika nasprotja, recimo Angleži imajo povsem drugačen pogled kot nekdo drug, kot imajo recimo Nemci in podobne stvari, tako da ne vem, je mogoče tam kaj narediti ali ni mogoče narediti. Ampak vse to, če bi se Evropska unija zelo zaprla in bi se morala zapreti, zato je pa zamudila čas s tistimi neumnimi lizbonskimi strategijami ustvarjanjem družbe znanja, kjer je pomenilo, da Evropa v Kitajcem prodajala znanje, Kitajcem pa na Kitajci pa nam produkte. Znanja je pa na Kitajskem zdaj že gotovo več pa v Lizboni. Hvala. Je malo večja. Ja, bi samo glede EU-ja, ne. Zdaj glede, bom rekel, zdaj pa delojemalske ali pa delovnopravne sanirije na Evropski uniji izjemno, izjemno težko doseči kakršen koli dogovor, ne. Mi se trudimo že kar nekaj časa, da bi določili vsaj parametre za, bom rekel, evropsko minimalno plačo, ne. Ampak moram reči, odpori so silni, ne, to je neverjetno. Zdaj imamo razpravo o tako imenovani reviziji direktive Posting of Workers, tako imenovane napotitveni delavci. To je, kar je zelo zanimivo, tako kot pri hrani, vprašanju hrane iz vseh segmentov, kvalitete hrane, se veste, isti izdelek, vzhod, zahod, ne, nepoštene trgovinske prakse, je tudi pri vprašanju teh socialnih in delovskih pravic bistven, ne po političnih strankah, ampak vzhod, zahod Evrope. Ne, in tu se vidi neverjetna razlika. In zdaj se pogajamo tudi glede prevoznikov, ki so pravzaprav eno najtežjih poglavij tukaj, ker se skuša celo vprašanje prevoznikov izuzeti ta hip, da bi uredili s posebnim, ampak se nekako borimo, da ostane in da se s tem potem še specifično uredi, ravno zaradi nevrhovajih socialnega dampinga. Ampak moram reči, na križ so prebili Nemce, ne, ki so želeli dati, če rečem, določeno postavko, ki je bila seveda za vzhodni del Evrope popolnoma nesprejemljiva, ker jim je rušila celoten koncept. Ampak zdaj se ne moramo zediniti o preprosti definiciji, do česa so napotitveni delavci upravičeni. Ali so upravičeni do minimalne plače države, na kateri so napoteni, ali so upravičeni do kar nekih stroškov, ali pa za to, kar imenovano remuneration, kjer je seveda poleg zraven tudi vse tisto, kar spada iz osnov prispevkov, davkov, ki jih je treba plačevati, pri čemer ni jasno, ali bo to obdobje, po kateri potem začne plačevati tisto državo, po kateri je napoten, 6 mesecev, kar predlaga recimo Levica, ali 38 mesecev, kar predlaga EPP, skratka, to so vse stvari, kjer nikakor ni mogoče najti minimalnega imenovalca, kar se res kaže, da se tudi Evropa skozi uradno politiko skuša čim bolj deregulirati. Ne? In to smo videli recimo tudi pri sprejemanju tako imenovanega TTIP-ja oziroma CETE, ne? Ki je hud pritisk, ne? Tudi na delovnopravni sektor, ker to je pa res potem samo še storitev in tudi iz teh arbitražnih sodb se vidi, kakšen odnos je do tega. In to pomeni pravzaprav, da bo ta del, o kateri danes govorimo, pravzaprav res potisnen v marginalo. Ne? In brez, kot ste prej rekli, povezovanja, brez sodelovanja in tisto, kar se zgodi po dinarjih in po tem uporih, ne, se zadeva potem pelje, pa res v popolna odvisna razmerja, tudi potem velikih sil nad malimi. Gospod Znanček? Ja, mislim, meni je to, kar je bilo zdaj rečeno, je to skušam tudi skozi, ne, pri svojim študentom pravzaprav povedati, ne,
Zanimivo je, kako tudi v Sloveniji se dogaja, kako ljudje volijo stranke, ki v bistvu delujejo proti njihovim interesom. Ne? In to je tudi primer, ne? Zakaj je konfiguracija evropske politike takšna, kot je. Ne? Ker se v bistvu nekaj predstavlja kot rešitev, kar ni rešitev. Ali pa ne deluje v tej smeri. In naprimer, še ene take, ker zdaj ta ideja, ne? Jaz mislim, da Slovenija tle ne more kaj neki biti preveč ambiciozna oziroma v enih dimenzijah, lahko v enih pa ne. V enih pa lahko samo Evropska unija kot takšna in dokler smo člani pravzaprav pripeljali do rešitev in to je se strinjal, ne, Evropska unija bi se mogla zapreti, pa je zamudila to, zdaj pa srednji sloj to najbolj plačuje, ne, pa imamo potem zopet vzpon tega populizma, ampak tisto, kar sem hotel reči, ne, naprimer, en lep primer je, ne, večja socialna varnost seveda zahteva, naprimer, tudi, če zdaj govorimo o UTD, neke dodatne vire prihodkov, ne. Pa pustimo zdaj, na primer, davek na robote, ki jaz mislim, da je nujen, to, kar je Bill Gates rekel. Ena anomalija, ki je v Evropski uniji skos obstaja in meni ni jasna, je, da imamo spodno mejo med, ko gre za DDV, ne? Skratka, dobena država ne more iz DDV in pod 15%. Ko gre pa za davek, to je davek, glavni davek na potrošnjo, ko gre pa za davke na kapital, ne? Pa te meje ni. Imamo to, ne, izpad davčnih prilivov, kjer imate potem Luksemburg, pa ne bom našteval, ne, problem davčnih oaz, kjer imate potem obožane države, ki morajo vedno več vlagati v izobraževanje, zato da lahko dovolj hitro tečemo, tega denarja ni, pa potem imate eksplozijo šolnin, naprimer v Veliki Britaniji in tako naprej, odkot denar, ne, potem tega denarja nikoli ni, kar je seveda, mislim, jaz ne bom rekel, da je to laž, ne, ampak mislim, če je često dovolj denarja, pa tudi stvari, ne, ker je teže prodati, kot pa proizvesti. In samo to, ne, da bi se to zajedalstvo med državami, ne, in če dokler smo v Uniji, jaz razumem, ne, vi ne morate imeti skupnosti brez solidarnosti in zdaj te solidarnosti ni, ne, ker ima to, kar je bilo rečeno, vzhod-zahod ali pa med članicami. Ne. In zdaj seveda, dokler puščate to v dereguliranem stanju, ne, država lahko gre do nule z davki in potem to, kar Irska, ne, naprimer ta famozni primer z Appleom, kjer potem Irska toži Evropsko unijo, ne, da ne bo... Da to, kar je Evropska komisija naložila Apple, da ne plača Irski, da Irska noče tega denarja. Mislim, ne, ta absurd je postal absoluten. In tu je, na primer, en aspekt, ne, tega, predvsem, ko gre za obdavčitev kapitala, samo se treba postaviti spodno mejo. Ne, ampak verjetno bi bila opozicija enih držav, ampak potem je, pa pridemo do sankcija. Ne. Zdaj, tu pa se zopet zdi, ne, da pri teh sankcijah Evropska unija ne, nekot ni, ne, če bi Orban rekli, dobro, imej ti svojo politiko, ampak potem ne dobiš evropskega denarja. Ne, ne, to pa razumejo, ne, pa nejako pri Poljski. Skratka, obstaja neke možnosti, ampak gotovo gospod Šoltes bo bolj znal povedati, kakve so tle konfiguracije in ne, dimenzije. Tega, ja. Če ne kratko samo, no je, sankcij ne bo, ne, nikoli. In ker kapital ne bo sam sebe sankcioniral, ne, in tudi ta zgodba z Appleom, ne, so še iz začetka vedelo, da ne bo takšna, kot je, ker zakaj bi država, če noče denar, ker je pač sklenila tako dolgoročno pogodbo, s katero se je Apple prepoznal kot družbeno odgovorno podjetje, ki na drugi strani omogoča in vlaga v, rekel, socialo, v novo delovno mesto, ima Irska dvokratni dobiček iz tega, ker mu je pač oprostila plačevanje davka na dobiček, ampak ja, seveda ne škoduje drugim. Luksemburg, ne, ko se je zgodila LuxLeaks afera, moram reči, nekaj časa predsednik Evropske komisije ni bilo na spregled in potem se je nepričakovano pojavil na enem mini plenarnem zasedanju in pršel na udar in rekel, vsi ti, ki tle sedite, ne, kdor bo, ne, prvi vrgu kamen vame, ne, imam jaz tudi veliko kamno v vreči, ki jih lahko vržem v vas. Je bila čista tišina. Res, nihče ni spregovoril nič in LuxLeaks, kot da se ne bi zgodil. Ne, zadeva je tekla naprej, zgodila se je Panama Paper, zgodilo se je vse skupaj, ampak zadeva ostane na nekem, rekel, razkritju, ne, potem zaprejo žvižgače, jih kaznujejo, s tem ulijo še strah pred tem, rekel, plemenitim dejanjem, novinari se trudijo, delajo pač tudi liste in glede davka, konsolidirane davčne osnove na nivoju Evropske unije, kršiteljev, ne, in obveznega, transparentnega objavljanja dobičkov in davkov iz tega naslova so dvignili v mejo na tako vsot, od katere dalje je obvezna objava in izmenjava med državami, da je popolno, mislim, do Slovenije odpade eno, če sploh podjetje. Ne. Ampak dejstvo je, da
kakšnih sankcij iz tega naslova nikoli ne bo, obstaja tako imenovana črna lista, ne, za katero je pristojni komisar rekel, da upa, da nikoli na njej nobenega ne bo. Ne, oni seveda hoče reči, da bo prevladalo poštenje, ampak resnica je seveda ne bo, ne, ker nihče ne bo upal postaviti podjetje, ki ima trikrat večji budžet, kot je budžet celotne Evropske unije napred na to črno listo, ker ve, kaj to pomeni. Ne. Tako da hočem reči, sanjati o tem, ne, da bo na davčno, na delovno pravnem in na tem tradicionalnem konfliktu prišlo do nekega poenotenja Evropske unije, je absolutno iluzorno, je pa jasno, kdo je v tej tekmi zaenkrat zmagovalec. Ok, hvala. Odpiram v bistvu diskusijo do odgovornika Šledbikarja. Jaz sem ne vem, kaj narečem, glede na vse te negativne zgodbe za prihodnost. Mislim, a ste res si tako prepričani, da se bo to zgodilo? Mislim, meni res ni jasno, a se ne slišimo? Mislim, ta tehnologija pa, Uber tehnologija, mislim, ti govoriš o Uber tehnologiji, hrati pa Nemčijo govori o redni stronizaciji. Zato malo šizofreno. Mi smo imeli sestanek s direktorjem Magneto. 160 zaposlenih, 60 kvalificiranih delavcev, ki jih nujno rabijo. Kvalificiranih delavcev, ki so v bistvu fizični delavci. In mi je rekel direktor, pač Magneto, prosim, da pustite te delavce, jaz jih ne morem najti. Fizičnih delavcev. Kvalificiranih fizičnih delavcev. On jih mora po njegovih besedah uvažati iz Bosne. Torej, kaj pravim? Če gledaš Nemčijo, kaj rabijo? A rabijo robote? Ne. Oni rabijo obupno rabijo kvalificiran kader, ki je pač na nivoju poklicne kvalifikacije. To rabijo. In mi se zdaj pogovarjamo o prihodnosti, ki se samo izpolnjuje, hkrati pa pozabljamo v bistvu na celo plejado v bistvu poklicnih kadrov, ki ne bodo izumrli. Ne bodo. Tukaj so. Fizično delo ne bo izumrlo. In stvar je v tem, da ko se pogovarjamo ne samo o magnetih, ko se pogovarjamo o ogromno firmah, v bistvu imamo v Sloveniji zdaj čudno situacijo, ko v bistvu vse te fizične kadre posredujejo agencije. Je v Nemčiji ni tako. Nemčija je kvalificiran kader direktno zaposlen. Zakaj? Zaradi organiziranega kapitala. Zaradi tega, ker imaš ti organizirani socialni dialog v firmi. Zaradi tega, ker imaš ti največji sindikat na svetu je iz Nemčije. IG Metal ima več članov, koliko ima Slovenija prebivalcev. Več kot 2 milijona članov ima, ki so organizirani. Vsako leto začnejo stavkati organizirano v mesecu februarju in vsako leto izpogajajo 2-5% dvig plače. Kaj se zgodi? Nemčija deluje. Še posebej, ko gledamo gospodarske kazalce, super deluje. In bi človek počakoval, da bi crknila zaradi tega, ampak ne. Potem pogledamo pa Slovenijo, kvalificiran kader se podnarekovaja ali pa tudi ne uvaža, zaradi tega je popolnoma deregulacija poklicnega izobraževanja bila. Ker ga ni bilo, ker so ga uničili. In v bistvu ti ljudje se v bistvu morajo na novo organizirati. Tudi socialni delavci se morajo tam na novo organizirati v Sloveniji. Ker socialni delavci v Nemčiji se organizirajo preko poklicnega izobraževanja. Tam je stopna točka. In kaj imamo po Sloveniji? Imamo po Sloveniji v bistvu situacije, ker bodi si imaš kolektivno pogodbo, ki je res, ja, ker se vemo, kakaj je najnižja osnovna plača, 400 evrov, bodi si, da sploh nimaš. In v bistvu imaš potem, recimo, primer firme varnostne, ker imaš varnostnike, za katere sploh ne velja kolektivna pogodba, ker je ni, ker je bila že 10 let nazaj, v bistvu se ni delodajalca odpovedana, ampak imaš interni akt delodajalca, ker je v bistvu najnižja osnovna plača 350 evrov. To se ne bi zgodilo brez tega, da bi se v bistvu zgodil ta, da rečemo, nemški scenarij organiziranega poklicnega izobraževanja in organiziranega kapitala. Kapitala v smislu tega, da se zgodi socialna dialog znotraj firme, ki postavlja pogoje tega. Pa imaš pa situacijo šoferjev, tudi nimajo kolektivne pogodbe, pa se zgodijo avtobombe. 14-13 centov na kilometr, ki vozi v prvo steno in se zabije nemrto. Vse vemo, po čem govorimo. Torej, jaz govorim o tem, ne pozabimo na situacije, ki se zdaj dogajajo. Jaz vedno se bo zgodilo, da tehnološki preboj se vsak dan dogaja, ampak imamo vojsko v bistvu poklicnega kadra, ki je nažalost, ne da bi rekel neorganiziran, ampak dezorganiziran. In tukaj je velika naloga v bistvu, ja, tudi socialnih, predvsem socialnih partnerjev, da tudi sami sebi, v bistvu tudi delodajalci, da pogledajo si v oči. Pa pa jamra delodajalci, ko nam pa zdaj ta konkurenca vzhoda dela, ja pa se si ti to konkurenco ustvaril, ko nisi kolektivne pogodbe sprejel.
In to so te stvari, ki se moramo pogovarjati. Ta trenutek, ta realnost. Jaz ne bi tako samo imel na govoru, da bodo poklici izumirali. Še kako se bodo rabili ti poklici. In jaz bi se želel, da bi ti poklici imeli organizirano moč in bi rekli, tudi v magnetih temu delodajalcu, ne, ne, ti ne rabiš, mislim, pardon, mi ne rabimo tebe, ti rabiš nas. To bi se želel. Se bo tudi na nekaj navezala, da se mi zdi, da je zelo pomemben v bistvu pač opozoriti ravno na to, da v bistvu tudi v teh najbolj sprekariziranih nekako oblikah dela od Uberja do teh raznašalcev, prav tam se vidi pravzaprav organizacija in zdaj upor danes. Pa pa kar se tiče še države, jaz mislim tako, da država, tako kakor se trenutno obnaša, ne, recimo na področju, ne vem, ravno kulture, ne, ministrstvo za kulturo, mislim, sprejema uredbe na tak način, da je sramota za, ne vem, pravno stroko in pravno državo, ker sprejema uredbo, ki, ko jo sprejme, pove, da jo bo spremenilo zaradi tega, ker ima pač napake, z njo pa ukinja možnosti oziroma jih krči za to, da se samo zaposleni v kulturi plačuje oziroma zagotavlja minimalno socialni standard. Tako da ta država, ne, ki tudi govori o tem, kako je treba nehati govoriti o delu ampak je, in delavcih, ampak je treba začeti govoriti o izvajalcih storitev, ne. Mislim, za to državo se res ne moramo boriti, ne, ker se je postavila že na stran kapitala oziroma veselo kima, ko ji razlagajo tudi, ne, predstavniki različnih podjetij sodelovalne ekonomije, vključno z Uberjem, kako je potrebno na novo, ne, segmentirati trg delovne sile, ne, in se oni strinjajo, ja, da zdaj so pa to neke nove oblike dela, ne, ampak v resnici gre samo za neke nove oblike izkoriščanja oziroma za poskus izogiba delovnopravni zakonodaji. In tudi v bistvu to sklicvanje strani potem njih na inšpekcijo se mi zdi ravno ob zavedanju, kje in kako in koliko davkov plačajo, mislim, tako zelo dvolično, ker dejansko oni podhranjujejo inšpekcijski nadzor, ker ni v bistvu javnega denarja za to, da bi se to lahko zagotavljali in je na nek način, ja, ja, ne, država naredi, ne, svojo vlogo, ampak nihče pa ne poveda, oni bodo pa poskrbeli za to, da oni tukaj, kjer ustvarjajo dobiček, bodo ta dobiček v bistvu pač ne prestavili ali na Nizozemsko ali na Irsko, kjer jim ne bo nič treba plačati. Pavlo, pa še ena stvar. Aha, sindikati. Jaz mislim tako, kar se meni zdi, da tako zelo zmanjka, je to, v bistvu, to, kar sindikat še vedno ima, tudi po zakonodaji. Nadzor nad tem, kdo so delavci, ki pridajo v podjetje, kdo so novi, kako pridajo in do teh ljudi je treba pristopiti. Povedati, da so tam sindikati, da imajo neke pravice, da je bilo nekaj izborjenega. To manjka. Mislim, sindikati, ki obstajajo v podjetjih, ki obstajajo v nekih delovnih kolektivih, ne pristopijo do novih delavcev. Mislim, saj to je, redke so izjeme, no, ki pa potrjujejo pravilo. In kaj treba, mislim, ne, pričakovati, da bodo prekarci pristopili in povedali, kaj so njihovi interesi. Je, mislim, tako, jaz mislim, da, ne vem, se ne splača čakati, po mojem se splača narediti en korak proti njim. Imaš to? Ja, vopšte jaz tako. Jaz bi se malo navezala na vse skupaj to, kar smo tukaj slišali. Mene strašno moti, ko govorimo o varnosti. Poudarjamo varnost ljudi, varnost, varnost. Glejte, ljudje nismo eni revčki, delavci nismo eni revčki, nismo ene sirote, ki je zdaj za njih treba pa za eno varnost poskrbeti. Mi imamo monetarni sistem, kar jaz razumem, da je torej treba delati, če hočeš zaslužiti denar, da boš lahko živel. Torej delaš za to, da bo živel. In če imamo tak sistem, potem ga je treba na tak način urediti, da bo vsako delo zagotavljalo dostojno preživetje. Vsakega profila rabimo. Nekdo mora čistiti. In tudi v bodočnosti bo verjetno nekdo moral čistiti, če ne druga bo moral čistilni stroj pelati. Pa čist brez človeške sile ne bo šlo. In jaz mislim, da vsako delo od čistilke naprej mora zagotavljati tak zaslužek, da bo človek od tega lahko dostojno živel, ker za to dela, se ne dela za to, da bo delodajalec imel dobiček. Delavec ne dela za to, da bo delodajalcu ali pa lastniku podjetja šlo fajn. Delavec dela zase. In če mora delati, potem naj zasluži. Ne mi govoriti o varnosti. Moja pravica je, da jaz z mojim delom zaslužim toliko, da lahko živim dostojno in da bom imela dostojno penzijo.
In če to ni pravica, če je to ena dobra volja države, delodajalca, kapitala, lastnika, ekonomije, potem je nekaj zelo, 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 zelo narobe. Mislim, kar jeza me luft meče, ko take stvari slišim, berem in pol tudi, ko jih sama govorim. Bilo je rečeno, lahko vse naredimo, težko prodamo, še težje kupimo. Človek, ki dela, bi moral imeti toliko, da bi lahko kupil. Če imamo mi tehnologijo, ki napreduje, non-stop napreduje, vesolje letamo, pošiljamo vesoljska plovila, ne vem kam, nismo pa v stanju zagotoviti dostojnega življenja ljudi. Kakšna družba smo postali, kakšno ekonomijo se gremo? Kaj ta naša ekonomija, ki smo zdaj čuli tu, kakšna je prihodnost? Kaj predvideva za vso to maso danes živih ljudi, danes živih brezposelnih, danes živih stečajno nasankanih, danes živih, ki so na minimalni penziji in bojo imeli čez 10-20 let ali pa če naslednje leto 400 evrov penzije, s katerimi ne bojo mogli živeti. Ker to, da bojo imeli 500 evrov penzije, velja samo za tiste, ki bojo imeli polno delovno dobo in polno starostno dobo. Koliko ljudi se bo upokojilo s polno delovno dobo? Večinoma bojo šli v pokoje kot bolniki, kot invalidi, predčasno in bojo ostali na teh bogih 400-500 evrov. Tudi 500 evrov ni neka penzija, s katero ali pa nek denar, s katerim bi ti lahko danes v Sloveniji dostojno živel. Vsi vemo, koliko kaj stane. Govorili smo, da je to globalno, ne, ni globalno. Glejte, jaz poznam Avstrijo, jaz poznam Nemčijo, jaz poznam Nizozemsko, jaz poznam Anglijo. V prejšnjem poklicu sem delala s temi državami in s temi ljudmi, poznam zakonodajo, vem, kako dihajo, vem, kako funkcionirajo. Zdaj se vozim po teh državah, kadar pač grem zraven na furo. V teh državah tako kapitalno sesuto delavstvo ni, kakor je v Sloveniji, ali pa če gremo naprej dol po Balkanu, ali pa če gremo ne vem kam na vzhod, pa mislim, da tudi ostali vzhod in Čehi in Slovaki nas že prehitevajo. Mi smo ena taka fina specifika tu na Balkanu, ki je delavec postal totalno nič vreden. Nič ni vreden in nobenih pravic nima in imamo zakonodajo, ki delavcu ni dosegljiva. A se vi zavedate, kak sodišča delajo? Dobiš brezplačno pravno pomoč, ja, se jo dobiš. Ampak ta brezplačna pravna pomoč je, meni je odvetnik sam rekel, jaz nimam velikega interesa do brezplačne pravne pomoči, ker me država ne plača tako, kot bi jaz bil plačan, če imam svojo stranko. Ne? Torej, in pol se pritožijo, in pol se zadeva vleče, proces se ne neha takoj na prvem sodišču po 2 letih, čudovitih, krasnih, kratkih 2 letih. Takoj bi moralo biti urejeno. Naši fantje, naši vozniki grejo na inšpektorat, nesejo tja 3-4 prijave v 3-4 mesecih, pa ugotovijo, zvejo, da se še noben inšpektor ni podal na podjetje. In ko se inšpektor poda na podjetje, končno, ne bo izterjal regresa, ne bo izterjal plač, ne, on bo samo dal podjetju kazen. Samo napisal bo kazen, pozval bo podjetnika. Ampak ne bo izterjal tega regresa. Če ga delavec ne bo šel tožiti, ga tudi ne bo dobil. Delavec ima pravico s plačilnimi listi iti na sodišče in vložiti izvršbo. A veste vi, koliko prevoznikov ne daje plačilnih list? Zakaj jih ne dajejo? Zato, ker jim je jasno, da dokler delavec nima v rokah papirja, ima tek nič ne more. Vsa ta naša zakonodaja delavca ne ščiti. V tistem momentu, ko delavec svojega delodajalca prijavi, ko se izpostavi, sledi mobbing, sledijo pritiski, sledijo užaljenost na strani delodajalca, slej ko prej delavec zgubi službo. Tako ali tako je nimel za nedoločen čas, koliko voznikov je za nedoločen čas zaposlenih sploh. Ne vem, kolikrat je že cinglalo, ker nisem čula. Glavnem, jaz sem si tu še par stvari zapisala. Kako naj sindikat, recimo, tako ti je rekla kolegica, ko pride nov delavec, naj sindikalisti pristopijo do njega, mi nimamo več velikih podjetij. Mi nimamo več podjetij z 100, 200, 300, imamo jih, ampak koliko jih je? In tam tak sindikalno delovanje deluje. Večinoma imamo mehna podjetja, pa 10-20 ljudi, kakšen sindikat se naj tam organizira? Kako naj mi na vse te naše voznike vplivamo, ki imajo 6000 delodajalcev?
To ni vojska, kjer ima enega delodajalca ali pa ne vem, bolnišnice, kjer se ve, to je pač ena bolnica, pa je to naš direktor, pa je to naš lastnik ali pa kdorkoli. Dobar, bom nehala, ker... Ne. Hvala. Bi rad povedal še nekaj stvari. Se pravi, zato da lahko vsi pridemo do besede, predlagam, da je vsak človek poda eno vprašanje oziroma komentar. Tudi to je mogoče. Podobno kot pri sogovornikih je tudi v bistvu čas vprašanja pa komentarja pač omejen na dve minuti. Bi vas pa prosil, da ko dobite, da dvignete roko in ko dobite mikrofon, poveste, kdo ste, oziroma se predstavite, poveste, ali boste dali vprašanje ali komentar, če je vprašanje, na koga konkretno ga naslavljate. Tako da predlagam, da kar začnemo, ki imamo različni mikrofon, aha, ok, kaj izvolite? Kaj bom jaz? Moje ime je Tina, pa imam vprašanje za vas, profesor Klanišek. Večinoma, oziroma vprašanje, najprej komentarno, oziroma ne, nekaj mesno, bomo videli. Ja, hitro bo. Večinoma študentov in študentka pride na trg dela, se niti ne zaveda, da so izkoriščeni, niti ne problematizirajo zadeve. Večinoma se počutijo, da so sami krivi za to, ne vem, da niso dovolj fleksibilni, da niso dovolj kompetentni. In očitno ima tle veliko vlogo fakulteta, profesori, akademiki, ki niti ne tematizirajo kapitalističnega produkcijskega sistema, ne tematizirajo družbenih bojev, mislim, delovskih bojev, razredov in dejansko se ta sistem dojema kot nekaj samoumevnega, pač tak je, nič ne moramo narediti. Torej, kakšno odgovornost imate tukaj profesori in akademiki in če se zavedate, ne vem, vseh posledic, ki jih imate, ne vem, na to, da mladi se niti ne samo organiziramo, kaj šele, da bi v kakšnikolih alternativnih rešitvah razmišljali? Hvala za vprašanje. Mislim, študirate sociologijo? Ne, zgodovino, pa geografijo. Ja. Lahko vam povem primer. Ne? Sociologijo smo imeli na ekonomski fakulteti v Mariboru in na pravni fakulteti in vse posod je letela ven, v duhu časa, kjer vednost, ker ne proizvaja produktov ali pa storitev, ki jih je mogoče pozitivno vrednotiti na trgu, je nekoristna. Ne? Torej, to je posledica in na vseh drugih smereh. Ne? Jaz mislim, da to, ker zdaj jaz bi na vse to, kar je kolega Lukič povedal, pa kolegica o tem, jaz lahko zdaj dve uri tu govorim, pa lahko polemiziram, pa lahko vse povem, zakaj se nismo na nasprotnih bregovih, ampak je tle ogromno sivin, ki, bom rekel tako, včasih so spregledane. In jaz vam samo, to je vprašanje, ne, nazaj, da smo prišli do točke, kjer tudi javnost, vsako vednost, ki govori o teh zadevah, označi kot nepotrebno. Ne bom zdaj rekel, da kolega Lukič neko reče, moramo se zdaj s tem tu ukvarjati in to. Definitivno. Definitivno. Samo veste zadeve in rabimo ljudi operativno na te ravni, ki problemizirajo se ukvarjajo s temi problemi, tako kot tudi kolegica vprašanje prevozniku. Definitivno. Samo rabimo pa pravzaprav to, kar je poskušala tudi vlada narediti, vizijo, strategijo, identifikacijo problemov, relacij. Večina ljudi zdaj, ta frustracija, ki so jo populisti zelo lepo zahaklali, temelji na tem, da ljudje ne razumejo relacij med pojavi. Oprostite, ne razume. Ne zato, ker so butasti, ali pa ker z njimi kaj narobe. Jaz tudi ne znam električne inštalacije potegnuti, ker sem sociolog. Ampak dejstvo, da vsak, ko gre v gostilno, on točno ve, kaj je svetom narobe, kaj je z državo narobe in kaj bi on naredil. Ne ve. In to, ne, to, kar se je pri Trumpu pokazalo, da je zdaj kar lahko vsak predsednik in da je kar lahko vsak debatira v enih zadevah, ne gre več. Ne. In točno to, od filozofije, sociologije, ki je ne, pravzaprav videno, kot je, to sem neki, ne, brez veze, težijo, pa neki klobasajo, pa to itak ne moreš prodati na trgu dela in tak naprej. Namesto, da bi imeli inženirje in tak, sem kratek. Ne. Imamo vsi dostojno življenje. Gospod, ne moramo imeti vsi dostojno življenje, ker je konc sveta, ni toliko zemlje, da bi vsi imeli dostojno življenje.
Ni. A ne? Vem pa, o čem govorite, razumem to, ampak ta logika je tako konec, tako kot je konec logike polne zaposlenosti, se strinjam, ne bomo, rabili bomo še ljudi in tak naprej, ampak to samo dokler se splača bolj imeti poceni delavce iz Maribora kot pa robote. A ne? Kitajci na Foxconnu, ki je največji delodajalec, že delajo na tem. A ne? In to je tudi vprašanje tega, ne? Kako smo vse podredili trgu, to, kar je prej gospod Šoltes povedal. A ne? In to je tudi, kar se vednosti tiče. In jaz, ko poskušam študente tudi z drugih, jaz se hodim celo prodajati na ekonomsko fakulteto in govoriti, zakaj je sociologija dobra za ekonomiste. Ja, veste, rabimo bolj praktična znanja. Tako je. In jaz si želim, da bi študenti iz drugih smeri hoteli se izbirati izbirne predmete iz področja filozofije, tudi, bom rekel, umetnosti in tak naprej. Ne, ker tega ne morejo prodati. Ne? Pol na koncu pride vse vprašanje, a hočemo sebe zreducirati samo na potrošnika pa na delavca. A je to to, kar, za kar smo ljudje? Ne? Toliko. No, en problem, ki ste ga vi načeli, je ta. Mi jemljemo kapitalizem kot normalno stanje stvari. In v socializmu, ko smo bili, ko smo se spreminjali, smo vzeli to, to je nekaj, kar je zelo dobro. Gledali smo kapitalizem prek meje, v Avstriji nismo pa gledali kapitalizma v Braziliji, v Argentini in tako naprej. In kakršnakoli ideja zdaj proti kapitalizmu, vem, da sem jaz bil zelo za kapitalizem pred spremembo režima, kakršnakoli ideja, da to ni neka večna ureditev, se pa zaenkrat še zmeraj smatra kot neko čudaštvo. Žalost je tako. Vrnila k njenemu vprašanju tudi, kako sem jo razumela, je tudi del njenega vprašanja, bo kako profesori oziroma učitelji konkretno vplivajo, ne samo preko predmetov, ki jih učijo, ampak verjetno tudi za svojim osebnim zgledom. Da mislim, da tudi tukaj, ne vem, če kdo izmed vas zna, mislim, ali pa kdorkoli izmed nas zna tudi, kako pomemben je nekaj osebni zgled v tem prostoru, kjer so mladi, skupnosti, kjer so mladi. Bom si dovolil vzeti besedo. Ne? Mislim, zdaj mene je sram tudi to, kar se na Mariborski univerzi dogaja, pa tudi to, kar se dogaja na Primorski univerzi. Ne? V tem smislu imamo težavo tudi tu. Ne? In koliko poznam za kulise, tle enaka logika deregulacije, kjer univerza zdaj razume avtonomijo, ne v smislu avtonomije miselnosti in svobode miselnosti, ampak avtonomije od prava. Kar je, mislim, ne, absurd, ne, ampak kot bi rekel Camus, ne, treba je sprejeti absurd in potem se boriti proti njemu in se osvoboditi tega, da bomo kadarkoli dočakali rezultat, ker to je edino. Ne, pač delaš tisto, kar je prav. In jaz pač tle na koncu pa res je vsak posameznik. Ne, in je pa to zelo pomembno, mislim, ne, jaz sem tam zadaj, tudi moj kolega sedi, ne, smo se odrekla enkrat tudi neke boniteti, zato ker smo rekla, da se ne počutimo dozrela. Skratka, nekaj ti pravilo omogoča, da lahko naprimer čim več nagrabiš, ampak vsak moraš presoditi sam pri sebi, ali ti zdaj, ne, zdaj, a to nujno rabiš, ali to hočeš, ali kaj to, kak strošek je to. Ne, in tega pač manjka, zato ker to pa zdaj gre v drugo debato, ki lahko imamo do polnoči, a ne, zakaj smo prišli do točke, kjer je najbolj pomembno, kako zgledamo, kako avto vozimo, da jim vse podredimo temu, a ne, ker to je odrešitev. A to je, ampak ne bi, ne mislim, lahko potem, neformalno. Ok, še kaj še vprašanje? Aha. Mogoče malo preveč aplikativno, ampak vseeno, zdaj, jaz vem za primer, ko je zelo dober, recimo iz pravne fakultete univerze v Ljubljani, so v bistvu profesori skupaj študenti sestavili delovno pravno kliniko. In to ni primer, ki je osamljen, recimo, zdaj imamo situacijo, ko tudi sodelujemo, oziroma bomo začeti sodelovati tudi z profesorjem iz Srbije, ki v bistvu je on tudi vodja delovno pravne klinike v Srbiji na pač fakulteti, ki jo ima. Tako da, seveda pač, zakaj ne bi to poskusili tudi tukaj, jaz ne vem, mogoče me popravite, mogoče že tukaj ta delovna pravna klinika na pravne fakulteti, iz vašega vprašanja sklepam pač, da pač najverjetneje ni. No. Tako da, zakaj ne bi poskusili pač na takšen način, da se res konkretno pač na tem področju pač za znanje, ki je na razpolago, oblikuje takšna skupina, ki bo pač seveda pač delala svoje delo na takšen način za svojim znanjem konkretno.
Jaz bi pa sam še v bistvu na to malo replicirala poistovetenje nekako z institucijo. No? Se mi zdi, da jaz zase lahko tudi rečem, da je zelo dolg časa nekako pa zelo ugodno je in udobno, ne, verjeti, da si ti sam, ne, pa si pač odgovoren sam za tisto, pod kar si podpisan in je to to in nekak se tam konča. Ampak se mi zdi, da slejka prej, mislim, tako se začneš zavedati, da si del v bistvu inštitucije tudi in da in je prav ali v neki točki, da se začne prevzemati tudi odgovornost v bistvu za to, kar ta inštitucija dela. Zdaj ni vedno prijetno, pa dostkrat mogoče sploh nimaš vpliva na to, ampak se mi zdi pa, da je ključno, da se začnemo v bistvu vsi ljudje, ki smo del inštitucij, obnašati, kakor da smo del teh inštitucij in povedati na glas, če se nam zdi, da se stvari, ki se dogajajo znotraj inštitucij, da niso ok. Ker drugače v bistvu pol ostane sam neka ta prazna, votla inštitucija, ki kakor da deluje sama od sebe, ampak v resnici pa vsi sodelujemo pri tem, da deluje tako, kot deluje. In konc koncev to tudi se mi zdi, ne vem, ko delavc se zaveda, da je tisto, kar dela, škodljivo, ne vem, ali pa lahko povzroči škodo zaradi tega, kar se varčuje. Mislim, v tistem, po mojem trenutku, se začnejo dogajati neke spremembe. Ja, je fino misel, da ne, itak grdo z nami ravnajo, bomo naredili to, kar moramo, bomo odgovorni za to mejhan del, ampak hočeš nočeš, jaz mislim, da smo odgovorni pol tudi za širšo, za širši kolektiv, v katerem smo, širšo družbo, v kateri smo, ja, ne, profesori in študentje prava so odgovorni za pravno državo, v kateri živijo. Ja, Matjaž Mulej. Kjer do inštitucije razvoja družbene odgovornosti in ekonomsko poslovna fakulteta, po 16 let v pokoju, isti letnik po Menzinger. Sam, da sem pač prej spomnil takih avt. Vprašanje, ali prepuščamo trgu? Ne. Prepuščamo monopolu. Trga ni. 80% svetovnega trga iz raziskave švicarske, ki je zajela 30 milijonov organizacij, obvladuje manj kot 750 organizacij. 40%, kar je čisto dovolj za popolno oblast, obvladuje manj kot 150 organizacij. Torej ni res, da prepuščamo trgu, ker bi se enakopravno nastopalo, ampak prepuščamo monopolu. Drugo, rešuje nas lahko potrošnje, to ni več izvedljivo. Prvič, narava tega ne dovoljuje, ker izmanjkuje, jaz sem bil v muzeju izginulih mineralov, to je Novosibirsko, sem bil prepiran, ampak tak je, ni, narave več ni. In tretje, na kar je ekonomska teorija zelo pozabila, v času, ko je nastajala, so bile potrebe zelo jasno večne, niso več večne. Za teh 15% ljudi, ki ima več kot 6 dolarjev na dan, so potrebe zadovoljene, zato je tako težko prodati in zato je tako težko kupiti, ker nimaš kaj kupiti, ne rabiš. Konkretni primer, s katerim vedno znova provociram, kdaj ste zadnji skupi srajcali bluzo, ker niste več imeli nobene gomari? Ni potreb. Kdaj, nisi razumel, kdaj ste zadnji skupili eno srajco ali bluzo, ker niste več imeli nobene gomari, zbaj iznuje. Ne za štos. In potrošnja za štos ne more reševati gospodarstva. Navadi se bomo morali za to, da rasti gospodarstva ne moremo pričakovati. Tisočletja je veljalo, da je 3% na tisočletje normalna stopnja razvoja, ne na leto. In zadnjih 200 let, ko to ne velja, smo naravo uničili. In ta prekrijato je del monopolizacije. Je večna zgodba, meni si ga čisto prav, ne. A kateri kmet ima vse leto toliko zaposlenih, kot jih rabi samo pri žetvi? In katera vojska jih nima? To so dva ekstrema, tu vmes se potem vse ostale prakse in tu vmes se danes tudi gibamo. Hvala. Je kakšno vprašanje, kakšno mnenje? Aha. Okay.
Zdravo, Branko Gerje, Zofini, Ljubinci, UTD in tak naprej. Najprej zahvaljujem profesor Menzingerju pa profesor Klajnšku, da sta omenjala UTD na vrko, ampak bi najprej povedal pa nekaj drugega. Mi moramo v zvezi s prekarijatom najprej spremeniti razumevanje besede delo. Mi delo enačimo z biti zaposlen. Torej, razumejo delo samo v smislu delo proti plačilu. Ogromno, ogromno dela, najmanj 30 ali več procentov, gospod je profesori BDP-ja svetovnega, prenaša prostovoljno, brezplačno, gospodinsko in kasnje kakšno podobno delo, ki nima nobene veze z plačilom. In to je tudi prekarno delo ali negotovo delo. Torej, ni prekarna samo zaposlitev ali nezaposlitev ali slaba zaposlitev. Prekarno je vsako delo, ki ni plačano. In tudi zato rabimo UTD. To probajte razumeti, da delo ni samo tisto hoditi v službo. Delo je tudi doma pometati, ne samo v šoli. Ne, hvala. Ja, zdravo, Josip Rotar. Kolesarska mreža. ja, jaz bi povedal mogoče komentar. Torej, leta 2005 smo v Mariboru organizirali prvo vse evropsko parado prekercev pod imenom Euro May Day. Takrat smo v bistvu bili eno izmed 29 mest po celi Evropi, ki smo 1. maja organizirali to vrstno parado, ki je želela na drugačen način, v drugačni luči predstaviti 1. maj kot praznik dela, kjer smo se organizirali takrat prekerci, takrat je bila to totalno vesoljska in čudna beseda prekerci oziroma prekarjat, prekerni delavci. V bistvu niti sami nismo točno razumeli, kaj v bistvu želimo. In od takrat je minilo 12 let in danes beremo v bistvu besedo prekarjat, prekarni delavci, prekarnost v vseh pomembnih novicah, na vseh prvih straneh spletnih medijev. To pomeni, da se marsikaj od takrat spremenilo. In to, kar jaz gledam v tem času, meni se recimo zdi zelo zanimivo, da še vedno govorimo samo o prekernosti kot o nekem stanju dela. Ne? Ampak zelo malo pa se mi zdi, da govorimo tudi o stanju nedela. Pravice delavcev so zelo pomembne, ampak se mi zdi, da nihče ne govori o pravicah nedelavcev. Torej tudi tisti ljudje, ki ne delajo, oziroma vsak človek ima pravico biti tudi nedelavec. In tudi če je nedelavec, ima pravico do dostojnega življenja. In mi smo se takrat zelo borili proti temu, da bi nedelavce obravnavali kot neke lenuhe, kot neke izmečke družbe, ki praktično ne bi smeli obstajati. Ampak v biti je vsak človek na nek način nedelavec. Vsak se rodi v bistvu najprej kot nedelavec. To pomeni vsak najprej ne dela. Ne? In šele potem se začne truditi, služiti denar. Ne? Ker pač delo je vse splošen, zelo pomemben, vseobsegajoč pojem in kdor ne dela, pač naj ne je. Ne? To je ta glavni slogan, ki je ves čas bil prisoten. Ne? In jaz mislim, da se proti temu treba boriti. Hvala. Lahko se še malo navežem, mogoče je v bistvu Jože Slaček. Že nekaj časa v bistvu tako rekoč v svobodnem poklicu, kar pomeni v bistvu prostovoljno odločitev za tako rekoč živeti v revščini ali pa vsaj v družbeni omejenosti, recimo do virov, kot jih pač imajo vsi ostali, recimo v državi, ko so zaposleni, kot so recimo regresi, bolniška, možnost kredita na banki in podobni zadev, recimo. Ne. Praktično mladina, ki danes stopa ne, na trg tega prekarnosti, v resnici vsega tega nikoli ne bo deležna. Verjetno težko je nekdo, ki je tudi samostojni kulturni delavec, pride do kakšne koli oblike kredita, recimo na banki,
zato ker nima načina, kako bi ga lahko odplačeval. Kar seveda povzroča, recimo, da ne more do stanovanja, ne more priti do primernega, recimo, tudi vozila, ki bi ga potreboval za svojo službo, ne more priti do materiala, s katero bi lahko upravljal službo. Najslabša oblika seveda je tu, če je, recimo, da ni v polju umetnosti, ampak nekje v polju poslovnosti, da mora odpreti SP. SP pomeni, da se popolnoma ogrozi tudi lastno družino, existenco lastne družine s tem, ker pač v bistvu v primeru, da ni sposobno odplačevati dolgov, grejo njegove celotne premoženje v rubež, recimo. Ne. V bistvu, to so določene stvari, ki jih pač statistika ne pokaže, ampak mogoče bi pa bilo vredno napraviti raziskavo, koliko ljudi, recimo, pač je posledično bolanih, koliko ljudi, recimo, napravilo samomore, tudi zaradi tega, ker so v bistvu bili v situaciji, da niso mogli plačevati določenih obveznosti, ki jih nalaga tudi država, recimo. Ne. Mi zdaj vemo, da recimo SP tudi, ki pride v težave, če nima plačanih obveznih dajatev do države, torej do socialnih pravic, recimo, ne more zapreti SP-ja, kar pomeni, da mu iz meseca v mesec ta dolg narašča. Torej, bistvo iz enega, kaj zvem, 4 mesecev pride na 1 leto, pride na 2 leti, ima še vedno lahko v SP-jo čepi. To so lahko ljudje, ki so recimo tudi zboleli, pa posledično niso mogli v enem fazi opravljati svoje storitve in praktično ostali brez dohodkov. To so v bistvu realne stvari, ne, ki dotikajo ta sektor močneje kot recimo ljudi, ki pa ima zakonsko zaščito, pa se pač ta zakonska zaščita na njih ne izvaja. To, da v bistvu nekdo lahko ne izplačuje recimo socialne prispevke, pa mora delavec dokazovati, da ni bilo tega plača, no je v bistvu brez veze. V resnici mora on dokazati, da mu je plačal. Na enem primeru, ko pač ni plačeval, ga sledi rubež. Tudi osebnega premoženja tega, ki ni izplačeval delavcu. Tega se ne poslužujemo. Pa verjetno možno v zakonodaji tudi obratno situacijo vzpostaviti. Ne. Hočem pač to povedati, da kapitalizem, ki ga živimo, ne, naša stvarnost nam je bila siljena. V bistvu sila ga nam je pač politični sistem, ki smo ga baje celo sami pomagali vzgajati, ne, in ga sami bolj delati. Ne. In v temu pač sodeluje dejansko na eni strani lastniki, kapital in politika, valjda. Ampak politika je tista, ki določa zakone in izvaja zakone in omogoča te zlorabe. Pa v bistvu Miro Cerar mirno skrbi, brez skrbi gre vsaki večer spad, verjetno nima slabe vesti, ne, vesti zaradi tega. Ne. Verjetno tudi Janša, ne, tudi recimo prejšnji predsednik iz Republike, ker jih noben ne kliče na odgovornost. Hvala. Okay. Ja, jaz bi samo kratko, ne, ne rabimo raziskav, ker vemo. Ne, primer ZDA je jasen, afroameriška skupnost živi po poprečju 15 let manj kot beli del Amerike, kar je posledica tega. Ne, ne, ne morejo si provočiti zdravstva in tako. Ne, sej, ja, ne, ne, zdaj razumem. Ne, ne, sej, glavno vprašanje, to je zanje čud komisarka Bulčeva rekla. Ne, mislim, jaz sem tudi njej to skušal povedati, da Evropa se bo mogla odločiti, ne, ali bo branila tisto, od česa se je odločila, ali pa zaradi česar se je vedno ločila, na primer od ZDA, pa je plačala s tem, da pač nimamo Facebooku, Tesla, Google in tak naprej. Ne? Ker to je res, ne? Ta prekarizacija, ta negotovo sili ljudi, da, ne? Mislim, ta sistem potem producira izjemno tempo sprememb, kar je prej seveda tudi problematiziral profesor Mulej, ne? Da je nevzdržen, ampak to je rezultat. Ne? Socialni strošek je pa izjemen, ampak mi se moramo odločiti, kaj, zakaj se bomo odločili, ampak problem je predvsem v tem, da ljudje podpirajo politike, ki jih ne razumejo, do česa vodijo. To je zdaj postaja vedno bolj jasno, ne? Kar je sicer tudi v literaturi, zakaj ljudje volijo proti svojim interesom. Ne? In tu pridemo tega, kar je prej kolegica rekla, pač niso izobraženi. Ne? In celo zavračajo, mislim, vidijo potem, to je to, kar Marcel Štefančič rekel, kako je ideologija močna, ne? Takrat, ko je nevidna. Ljudje mislijo, da vejo, greš te v gostilno, vprašaj, ti veš, kaj treba narediti, ja vem. Ampak potem, ko vidiš, se tudi, vzamete si mogoče sej 1 uro, pa berte komentarje, kako ljudje razmišljajo, ne? Na spletnih na forumih. Ne? Toliko. Ok, še ne. Kot sem brala že v 90-ih letih prejšnjega stoletja, v New Yorku visoko izobraženi mladi ljudje niso več verjeli, da bojo kdaj lahko prišli do redne službe. Jaz mislim, da bi uvedba tega univerzalnega temeljnega dohodka precej rešila v Sloveniji, vsaj za kulturo sem prepričana, da bi, in zdaj me zanima, če lahko kdo od vas pove, kako bi v Sloveniji po
čim hitrejš lahko prišli do UDT-ja. Glejte, ekonomsko je to rešljiv problem, politično je pa zaenkrat ne rešljiv, ker bojo takoj zelo veliko ljudi proti. Če boste vi rekli upokojencu, ki ima 1000 evrov pokojnine, 500 evrov je tvoj UTD, 500 evrov je pa pokojnina, vam garantiram, da bodo vsi proti. Sindikati imajo pomisleke, če boste imeli UTD, potem bodo lažje odpuščali ljudi. Tako se pravi, pomisleko je cela vrsta. Poleg tega je zelo jasno, da vseh socialnih transferjev ne morete spremeniti univerzalni temeljni dohodek, imate invalide in tako naprej. Treba je zdaj vedeti, odkot bojo viri sredstev, ali boste pa transfere spremenili v UTD. Ne eno, ne drugo ne gre, zaenkrat to je precej utopično. Na ravni Evropske unije, da se vsake države posebej narediti jasno na različnih nivojih, na ravni Evropske unije se da narediti, če bi Evropska center zbral 6% BDP, se pravi polovico DDV-a bi šlo v skupno blagajno in se bo potem razdelilo po posamezniku znotraj Evropske unije. Sam mislite, da bo katera bogata država na to pristala. Takšna majhna reč, ne, ki bila, recimo v Nemčiji stala samo na celi 34% BDP-ja, ker bi tudi Nemci dobili UTD, ampak dokler se bodo prepirali o tisočinkah od tisočink, potem dost ne bo. Zaenkrat pa, kot veste, proračun Evropske unije je približno 1% BDP in tule se ne da zelo velikih prerazdelitev delati. To se pravi, ekonomsko je mogoče, politično je pa po moje še zelo daleč do tega. No, vse je Britanija, ja, pa tako naprej. Gospodična, hvala, tega mi že dolgo nihče ni rekel. Jaz imam Tatjana Frangeš, en komentar bi imela. Ko gledam nazaj od osamosvojitve, ali od osamosvojitve naprej, ugotavljam, da po mojem spominu mi v ustavi nimamo več pravice do dela, imamo pa pravico do svobodne ekonomske pobude ali nekak tak, ne? In mislim, da imamo tu kar velik problem, ne? Ker ljudje, nekako se mi zdi, da se to ni več samo po sebi umevno, ne? Da dobi človek delo, sami smo si krivi, če ne dobimo dela, nihče država več se za to več ne trudi. Veliko so pa k temu, vsaj po mojem mnenju, skromnem, pripomogli in mediji v vseh teh 25 letih, ki so se mnogokrat postavili v svojih na teh svojih straneh ali pa v svojih oddajah na to pozicijo, da si je vsak sam kriv, da mora vsak sam poskrbeti za sebe, koliko je pač podjetništvo, pa naj se, če ne dobi službe, naj se gre podjetnika in tudi niso problematizirali recimo nekih slabih praks, ne, recimo, ko podjetja leta in leta ne plačuje, to se zdaj zadnja leta dogaja, ne. Tak vse je bilo nekako, delavci so bili prepuščeni sami sebi. In tudi, ne vem, neki intelektualci se niso, oziroma malo jih je bilo, ki bi bili pripravljeni, ne vem, glasno zaropotati in kaj na glas povedati proti temu. Tako da to se mi zdi je ena, mogoče, če bi imeli tu več pomoči, se tudi to ne bi dogajalo zdaj. Hvala. Hvala. Vprašanje v dene? Replika? Ja. Ne, smo glede ustavnega varstva. No. Vse en, da pravica dela je priznana v ustavi, ne? Praktično v treh členih. Ne? In je, iz tega naslova potem tudi na nek način se jo smatra tudi v okviru mednarodnega delovnega prava kot temeljna človekova pravica. Ne? In že iz drugega člena se lahko izvede ta pravica. Mislim pa, da 49 pa 66 člen. Ne? Tako da, ampak je pa res, ne? Da ustava je papir, ne? Sicer je najvišji pravni akt, ampak se je tudi pri nas pokazali, ne? Da ustava ne velja veliko, ne? Če v praksi nimam oči, da se udejanji. Ne?
Sej, zdaj smo napisali tudi pravico do vode, ki je, bom rekel, iz simbolnega stališča izjemno pomembna, tudi v odnosu do mednarodnih, bom rekel, pogodb, s tem mislim predvsem čezatlantske sporazume, ampak aj se, če ne bo sledil podzakonski del, pa zakonski del, pa potem izvrševanje, pa to, kar je bilo rečeno, ne, izvržba oziroma moč, ne, s katero lahko postaviš stvar v zakonito, zakoniti pravni del, pri tem mora pa vsak del v tej delitvi oblasti nares svoj del odgovornosti, ne, ker bojte se pa tega, da bi imeli super organe v državi, ne, ker bi imeli organe, ki bi hkrati vsebovali, kadija tuži, kadija sudi, nekoga, ki bi raziskoval, ugotavljal kršitve, sankcioniral in delo izvržbe. Ne. Tukaj pa lahko prijemo na zelo spolzek teren, nekateri bi si tega zelo želeli, no, ampak moram reči samo za primer, ne, ko sem bil šel v prejšnji službi na računskem sodišču, so veliko krat rekli, ne, se odkrijete nepravilnosti, ne, vključno z delovno pravnimi razmeri, recimo, to sem navedel na RTV, ampak zakaj ne sankcionirate, ne, zakaj pravzaprav ne obesite odgovornih? Ne, zakaj, seveda, ne, si to bi si želeli in jaz se bom razglasil za sončnega kralja, ampak problem je, ne, ker tako država ne sme delovati, ne, zato pa smo dali, ne vem, 50 ovat, ki si žal, ne, pač so končali nekje v zraku, ampak če bi zadeva delovala, če bi vsi te deli družbe, vključeno potem z policijo, tožilcem in sosom opravljali tega dela in če bi imeli še kakšen organ več, govorimo o SDK, mogoče tudi glede plačilne discipline, se mi zdi, da ne bi bili danes mogoče ravno tam, kjer smo, ampak ko stvari ne stečejo, tako bi morali, tako kot so govorili, tudi pri inšpekcijskih službah, ne, se je fajn reč, ne, tako kot na gradbenem področju, ne, imamo več, ne, inšpekcije, pa jih ni, ampak pogledajte, kakšna je kapaciteta naše delovne, bom rekel, inšpekcije. Realno in glede na kar ugotovijo, ne, ali lahko delajo čudeže ali ne morajo delati čudeže, ne, seveda bi si vsi želeli, da bi bil za vsak konkreten primer inšpektor zadaj, ampak realno seveda je žal drugače, ampak to nas ne sme obrezhrabiti, da ne bi večera tudi končali v preveč negativni luči, sigurno pred nami svetla prihodnost. Ja, gospod, ne, jaz sem hotel sam to reči. No, mislim, pravica do dela pa v bistvu vse te v bistvu določbe ustave, ki so povezane z delom, ne, eden od problemov je v tem, da potem, ko se prelijejo v zakonodajo, ne, ki pač neke pravice, ki izhajajo iz ustave urejo, ne, pridemo do tega, da marsikatera od njih, ne, je zagotovljena samo delavcem, ki so zaposleni po pogodbi o zaposlitvi. Ne. In to je problem, v katerega trčimo, ko je gospa prej govorila o tem, da morajo biti vsi dostojno plačani. Jaz se strinjam, ne, ampak trenutna ureditev zakonska, ne, in pač zakon je treba tukaj spremeniti, je tista, ne, ki pač bo lahko to razširila. Pač minimalna plača velja za tiste, ki imajo sklenjeno pogodbo o zaposlitvi. Pravico do stavke imajo zaposleni. Ne. In tisti, ki pa delajo, ne vem, po avtorski pogodbi, podjemni pogodbi, kot SPI, ne, ki imajo itak svoj status, ne, pač njim pa marsikatera od teh pravic ni priznana. Ne. In to je eden od problemov. No, sam da, pravica do dela je zapisana v ustavi. Sam objektivno to nič ne pomaga. Nekje je brezposeln, koga pa ne toži. Ne more, enostavno. Če zdaj gledamo pri nas, brezposelne približno 90 tisoč, se lahko ugotovi, je približno 50 tisoč nezaposljivih. Ljudje, ki jih pravzaprav zelo težko zapustiš, ker se tudi v najvišji, ko je bila najvišja gospodarska rast, je bilo to število brezposelne. Ja, se sem še eno to, ne, šala, bolj, se pravica do varstva lastnine je tudi v stavi napisana, ampak če nimaš dela, ne, tudi do lastnine ne možeš bolj priti, ne, ampak to je tako. Tak, začaraj. Lahko, jaz bi tudi, ne, v tem ne praviš defetističem, jaz sem optimist načeloma, ne, ampak je pa res, da, mislim, imamo prvič možnost, jaz mislim, da smo rešili problem redkosti, ne, potem preteklo zgodovino nas nauči, ne, da smo marsikaj naredili. Mislim, 500 let nazaj, jaz to kar naprej ponavljam, so ženske gorele na grmadah, lahko, če so nosile hlače. Ne. Mislim, naša kapaciteta je, da spremenimo in te spremembe vedno trajajo nekaj časa, ampak predvsem tu. Ne. Meni je najbolj žal, na primer, Evropska unija, ki je največje gospodarstvo na svetu, ima tako vzvod moči, ki ga apsolutno ne uporablja, ker ga so energijo potroši na tem notranjem
usklajevanju, ne, tekmovanju med članicami in tak naprej. Ampak po drugi strani jaz mislim, da mlade generacije vedno bolj razumejo naravo težav in v tem smislu sem optimist in verjamem, da se bo tudi v tem zadeva zavrtela in upam, da ne bomo rabili nove vojne, ker to pa je tudi opcija, ne? In da bo ta populizem toliko prestrašil evropske politike, da bo na nek način začel razumeti, da samo branjenje partikularnih interesov njihov članica ne, ne vodi nikamor. A ne. Mogoče na kratek rok do nekih bonitet, ampak na dolgi rok pa v razpad skupnosti in potem izgubo tega vzvoda potencialnega, tudi v smislu UTD-ja. Ne. Če bi Evropska unija se odločila, da uvede Tobinov davek, bi ga lahko. A ne. Ampak tu je zopet in na ta način financira na primer del UTD-ja. Drugače razporedila bogatstvo, to, kar Piketty pravi, je mogoče, ampak to je to, kar je gospod Menciger rekel. Ne? Skratka, ekonomsko je, mi smo v točki, ekonomsko vse mogoče, politično, ampak ne bo prijemo, kdo pa, kaj pa je politika, ne? Ker večina ljudi pravi, mene politika ne zanima, prosim, ne se o politiki pogovarjati, ker se samo inicijativno izločamo iz procesa odločanja in se čudimo, kako lahko tako odločajo. Ne? To pa je tisto, ne, kar je tudi kolega Lukič nakazal, ne, ne moremo brez aktivacije, ne bo dobrega očeta, ki bo to naredil na mesto nas, če sami ne bomo. Ne. In v tem smislu je, kako mogoče smo lahko pa optimisti, ker opcije, potencijali pa so. Ne. Jaz predlagam tako, da, da ste zdaj vi iz občinstva malo bolj, bomo rekel, dejan. Izvolite. A bi šli druga? Ne, sej, jaz mislim še ne, dve vprašanje, pa oziroma mi nekaj se koja. Tako da, da... Sej, nočem neče bi lepeti. Samo še detaljista zvala, kot bo zastop. Samo še detaljista zvala, kot bo zastop. Hvala. Se pravi, moje ime je Andrej Adam, htel sem gospoda Klanška vprašati, kar pač je malo prej govoril, da se prekarci kar ne bodo združili, isto je tudi gospod Menzinger povedal. Zdaj pa to vprašanje zavesti, ne, se mi zdi še kar en pomemben problem. Res je situacija takšna, da niso ljudje, ni jih nakupo 6000, tako kot kakšni železarni na Jesenice. Samo se mi pa zdi, da bi lahko smo bolj optimistični, ker vedno več ljudi po mojem svoj strukturni položaj odvisnosti od kapitala in kako se jim delo definira, kot smo tu slišali tudi, ne, nekatera mnenja, da jim lahko bolj zaupamo, ker če pomislimo, da so nekoč, ne, da je prvi val socialistov, ljudi, ki so bili mnogo bolj neuki ali pa neizobraženi, pripravo do te mere, da so svoj položaj povezali z neko zavestjo, se pravi, da so si ga bolj natančno interpretirali, ne, kot si ga mogoče so pred tem, se mi zdi, da bi tudi to danes bila verjetno neka opcija aktivizma, teda se mi zdi potem protislovno sploh prid sem, mislim, na neko tako okroglo mizo, katere smisel verjetno ni samo, da interpretiramo, ampak da tudi ugotovimo, kaj pa za naprej. Tako da se mi zdi potem to stališče, da je vsekakor mogoče ne, to spremembo doseči, ne, se pravi, da ljudje ne bodo volili samo za svoje interese, ampak skladu s svojim položajem, kakršen je, se mi zdi, da je nujen pogoj, da so nakupo nekje zbrani. Ne. Še posebej danes, ko je veliko možnosti za medsebojno komuniciranje, ki pa včasih ni bilo. Tako da, to je moj komentar, hkrati lahko je pa tudi vprašanje, če dam vprašanje na konec. Ne. Ali ni tako, kot pravi? Ne, koga ga naslavljate na profesorja?
Ne, ne, je tako. Mislim, ampak ne, pač mene včasih imam občutek, da me posrka te, rekel, ta defetizem ali pa fatalizem, pa potem moram premisliti točno to, a ne, in se malo opomniti. In ena psihoterapeutka, ki sicer rešujem partnerske odnose, ne, je rekla, ključ do rešitve je to, da se vsak dan opominjamo. Ne. In to je, kar je kolegica, ki ni več, ne, da se vsi začnemo skladno vest, ko smo del institucije, s tistim, zdaj bi rekel Kanto, kategori, če bi rekel, kaj je pravo, ne, in kar naprej se opominjati, kaj je pravo, in kar naprej. In tudi za ceno neugodja, ne, to pa je tisto, kar je prej. Ker časih pa res pride do tega, ali sem se pripravljen odreči, ne vem, višji plač, ali pa celo varnost je zato, da povem nekaj, kar je narobe, grem na inšpektorat, grem, a ne, to pa je najbrž najtežja odločitev vsakega posameznika, ko mora postaviti neko ugodje, udobje, varnost na točko tega, da naredi prav. Ampak jaz sem tudi, jaz sem optimist in še enkrat tisto, kar, jaz mislim, da ne moramo živeti, da ne živimo v svobodni družbi, dokler ne moremo reči v srani zaposlitvi ne. Ne? In to je zopet voda na mlin UTD-ju in zopet je bilo, ekonomsko je to možno, ampak tudi dokler ljudje razmišljajo, kdor ne dela, naj ne je, kot je prej kolega rekel, ne? Potem je to ni rešljivo. Ne? Če ljudje so jezni na nekoga, da bo nekdo dobil denar, ki ne bo delal, ne? Potem se to ne bo realiziralo, ne? Ampak potencial pa obstaja in v tem smislu sem optimist, da se bo to realiziralo in zaupam enkrat v to, da se bo to dejansko tudi uresničilo. In samo en stavek. Konec septembra imamo 12. konferenco o družbeni odgovornosti. Predlagam, da črtu pošljem ta razpis in da ga razpošljem in da se tam dobimo pa to debato nadaljujemo. To je del zgodbe o družbeni odgovornosti kot rešitvi iz te problematike. Hvala. A je še nekaj vprašanje? Dve vprašanje ste pa mati. Hoto se samo... Čisto kratko bi dal samo komentar, bistvo, pač, cilj bi bil v družbi, ne, da dosežemo cilj, ne, solidarnosti, ker pač umetniki protestirajo za pravice delavcev v avtoprevozništvu, da se avtoprevozniki pridružijo recimo enemu štrajku, tudi enih recimo čevlarjev, da bistvo nekako začnemo čutiti, ne, da za pravice ne samo svojih, ampak da se borimo za druge pravice, da se moški borimo za pravice žensk, da se invalidi borijo za pravice bolan in mislim zdravih in na ta način bistvo lahko družbo redimo na nek način. Ne. Dokaj pa na to ne bo prišlo v našo zavest, nekako dokaj ne poenotimo tega, da je pač pravica nekoga drugega malo več kot moja, bo pač ostalo kot je. Ne. Dobar, bom ja še sam malo nekaj dodala zraven. Če se kar navežem na tole, avtoprevozniki se nikoli ne bojo borili za kogarkoli. Avtoprevozniki so delodajalci, delavci v avtoprevozništvu so pa vozniki. To sta dva pojma, ki jih zamenjujejo skor čistci od novinarjev do politike in tak naprej. Avtoprevoznik je kapitalist, delavec je voznik. Ampak... Želela sem vas vse skupaj nekaj druga vprašati. Kaj pomeni država? Država ni nek inštitut, sam sebi namenjen, ki mora prosperirati, ki mora, ne vem, imeti BDP in ne vem kaj vse. Država smo mi ljudje in država mora služiti ljudem, ne kapitalu. Ljudje so tisti, ki so se pač na osnovi jezika, na osnovi geografskega položaja združili v državo. Zdaj pa so ljudje podrejen faktor v državi. Država pomeni, ko nekdo govori o državi, to pomeni, ne vem, tistih 10-20 močnih, bogatih, uspešnih delodajalcev, lastnikov, pa tistih nekaj skritih, za katere sploh ne vemo, pa pomeni en kupček politikov, poslancev, pa vseh teh, ki so se uspeli zavihteti na vrh in si porihtati fajn plače,
ki očitno te, v tej naši ekonomski ureditvi za ene so in za druge jih pa te pač ni. Ne vem, zakaj lahko imamo mi v tej naši državi več tisoč evrske plače in zakaj imamo več kot 50 tisoč ljudi na minimalnih plačah, pri 2 milijonih. A se kdo sprašuje, kaj bo s 50.000 ljudmi, ki bo šli v penzijo z minimalnih plač? A se kdaj razmišlja o tem, da minimalna plača pomeni minimalne prispevke? Kako se naj naše pokojninske, socialne, zdravstvene, ne vem kakšne vse malhe davčne napolnijo, če pa mi minimalno v njih plačujemo, zato ker imamo minimalne plače? Ob tem se prispevki ne plačujejo redno in država se ne zmiga, ali pa sodnija, ali pa inšpekcija, ali pa ne vem kdorkoli, da bi te prispevke pobral. A se kdo vpraša, koliko je teh prispevkov neplačanih, koliko je tu država, pa mi vsi z njo vred oškodovani. A se kdo vpraša, koliko je bilo stečajnega denarja, ljudje, ki so šli v stečaje, potom firme, se pravi podjetje je šlo v stečaj, ljudje pa na borzo, so ostali brez 3 plač, minimalno, nekaterim brez 5, tako v mojem primeru, pa brez regresa tistega leta, pa še lanskega, pa brez odpravnine, pa brez dnevnice vsega ostalega. Jaz predlagam, da v bistvu tukaj še gospod Lukič damo besedo. Bom nehala. Bom, ne, se ne bom. Eni govorijo o optimizmu. Čudovito je biti optimist, tudi jaz sem bila optimist dolgo, dokler sem bila zaposlena, jaz sem imela Jurja pa pol neto plače, ljudje. Fajn je bilo živeti. Zdaj pa je nimam, zdaj sem pa brezposelna, zdaj pa več nisem tako optimist. Krasno je jokat v Mercedesu, dost lažje kot pa na biciklu. To je verjetno ena taka stvar. Dober, daj še ti, no da nam sem jaz. Ker lahko govorim... Jaz lahko sam to sprašam, ko sem slišal, je 6000 prevoznikov, pa 30000 delavcev, a prevozniki pa nimajo nobenih problemov, so vsi bogati, vsi, jaz mislim, da so tudi na robu preživetja. Prevozniška branža v Sloveniji in globalno v Evropi prosperira, to je paradni konj. Prosperira, ok, sam... Nobenega prevoznika ni bilo, šlo slabo, niti enega. Pa enega prevoznika niti bi bil revež, ki ne bi mogel plačati svoje elektrike, pa iti na morje, pa med vikenda, okay. Pa še kaj druga. Okay. Sem v bistvu bi kar imel za sklepni komentar svoj, ker dva predloga konkretna. Prvi je ta, ja, se srinja, solidarnost, pa naredimo eno konkretno akcijo. Univerzitetni prostor pozovemo, recimo glede na to, da pač je to baje zibelka neke družbene odgovornosti, da se v bistvu akademski zbor, akademski kader res najde, da pozove vse svoje fakultete, torej vsi zaposleni, ki so na fakultetah in na akademijah, da pritisne na svoje pač dekane in na rektorja in tako naprej, da naj direktno zaposli čistilke in varnostnike. Torej, konkretna akcija, bi tukaj pozval, če reto naprej, Univerza Maribor, vse fakultete, naj direktno zaposlijo čistilke in varnostnike. Druga stvar, kombinacija optimizma pa pesimizma, ne vem, čez dan, da beremo ZDR, zvečer pa Piketija. Tako da mogoče ena kombinacija optimizma pa pesimizma, ampak če damo to cinizem malo na stran, definitivno bi pa rekel, da malce več branja delovne zakonodaje pa ne vemo na škodi. Torej, hvala in se vidimo, ko gasne.